rezerviral je traktorje in je rekel, fantje, zdaj pa dajmo to na črto postaviti. In jaz mislim, da je bil to eden najsrečnejših dni v življenju Jureta Gregorčiča. Kar daj ga, stari. Za lučko ga daj izvon. Jure, kaj pa je bilo gužno od ceste, kva? Stari, ne moreš to, ne, a veš, da jaz mi se doma. O pol šestih, stari. A si, ja. Zdaj pa že ta, zdaj pa ta prv sedi, ej. Za kuro sem kamil in ka ženo popoldne dela. O, ti pa si romantik, stari. V šukovičke gorda. Sam da probam. Se ti paše, stari, rdeča je tvoja barva, vidi. Enega moramo dobiti, ker zna dobro, no piksno, ne? Ja. Dobro jutro, fantje. Jutro. Dobro jutro. Jutro. Ob zadnjem znaku bo ura. Gregorčič je pozn, ura. Dej, ne spravlji se na njega, prosim te. No. Ne, lej, ti si tist, ki si ne, nisem jaz tist. Saše. Velika nagrada Dolenjske je zaznamovana zimo. Gostim prometom. Merjascom sredi ceste, ki ne ve, ali bi šel levo ali desno. Ne to vozaču govoriti ti, za kaj zamuješ. No. Nehi, no. Vozaču. Dej, nehi se spravljati na njega, no. Prosim te. Aha. Yeah. Ne, ampak... Jure, dej, no. Jure, dej, posuj se enkrat s tem snegom, pa povej, da zamudiš, ker je to že to del tvoje folklore. Dej, ne spravljaj se na njega. Res si nesramen. Ja, se vem. Pa v mikrofon govor. Zakaj bi mi govorilo meni, če lahko kaj v avtih povemo? Ja, kva je zdaj, fantje? Mamo, drugemu smo gostje danes. Ne, ampak, jaz res moram to povedati, da to, kakršen odnos imamo mi med sabo, ne, to ni vse, kar se zgodi v teh dveh urah pred mikrofoni. Pač, ne vem, jaz svojo poznam dlje, kakor poznam Leo svojo. In to pomeni, da pride do neke kemije med nami. No, no in to, da jaz tebe lahko nekam pošljem, pa tebe lahko nekam pošljem, je to zame... To je svoboda. Sem nimaš... No in kako bi temu rekel, ampak meni je to všeč. Poleg tega, da vama tudi povem, da vajo imam rada. No, sem nimal še najbolj pa to kratko svoje leje. To pa noš rekel. Pa, to pa absolutno ne. Pa, no, sem to samo to reči. Lep spiče. Krnjeni spiče na redu. Jaz moram samo reči, hvala vsem, ki me brante pred Saškom. V resnici ga imam jaz odred, pa res je tako, kaj je povedal. No. Mi dva Jureta vređa o podcastu, on pa takrat, ki se... Ja, a veš? Ja. On pa takrat, ki se mikrofoni zaključil, pa je pa on v Boga duši. Sem jaz nisem hotel, da bi vidva javno kratka malo izpadla. Ne? Ti skrbiš za svojo zunanjo podobo na ta način, ne? Ja. Stari, enkrat bom prelimo uno rdečo lučko tam gor, ne? Kanov švedo. Kanov švedo, da bo folk videl, kako se ti obnašaš do naju. Ja. Ja, ja. Nežni dolenček, kao, ne? Nežni dolenček. Ja, on joka, ki gleda filme, a veš. Ja. Sam Rambo 4. Ej, lahko nehamo biti patetični za sekundo? Ja. A smo bili patetični? Ja, malo smo bili, ne. Ok. Ja. Dej povej, kva je novega? Ja, jaz bi začel kar s tem, kar je zdaj aktualno, pa ko bo objava podcasta, bo še bolj, namreč atmosferci smo že povedali, da smo letos prvič zraven sodelujemo kot mediji, kot del žirije pri izboru za slovenski avto leta, no, ampak da skratim priču. Na Vranskem smo se dobili, vsi mediji, ki sodelujemo, tja smo pripeljali družno 17 avtomobilov, ki pridejo v upoštev. Za njih je bilo pa samo 5 mest za najt in smo tja prišli malo zbirati vtise, da se malo spomnimo, česa so nekateri avti sposobni, česa niso. To poudarjam, ker se mi zdi, da ljudje, poleg tega, da ti opaske v plavih kovertah, da smo vsi povrst pod kuplem, da sam elektriko naprej porivamo. Ne? Pa ne glede na to, kaj mi govorimo, posnamamo, objavimo, mi teramo štrom, kar ni res. Lej, temu se ne moreš boriti. Ne, sam eno stvar je pa treba res pojasniti. Namreč, ko ti vidiš toliko avtomobilov na kupu, se hitro ujamoš v zanko, da misliš, da je to skupinski primerjalni test. Mi že primerjamo mrske, ampak vsak avto je treba pa ocenjevati kot posamezno enoto, ne, po tistih merilih, ki jih imamo. To je primerno za slovenski trg, pa ekonomičnost, gospodarnost, uporabnost, cenovna dostopnost, naprednost pogonskih sklopov, napredek v primerjavi s prejšnjo generacijo. Skratka, gre za en tak precej kompliciran proces, da na koncu omogoča, da lažje pa objektivno
ocenimo avtomobile in na koncu smo družno, v sorodništvu skupaj določili oziroma izbrali pet finalistov izbora Slovenski avto leta. Ej, lahko povem. Pa daj povej. Ne, da jih lahko, moraš jih. Ok, finalisti so Slovenski avto leta so Hyundai Kona, po abecednem vrstnem redu govorim, zaradi tega, ker zdaj so vsi nič točk. Nič so, točk. Tako. Hyundai Kona, Jeep Avenger, a sem prav rekel, Ciri, a sem prav? Avenger. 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 Jeep Avenger, yeah. MG4, yeah. Renault Austral, pa Toyota CHR. Evo, pa jih imamo. To so štirje, to je pet finalistov in od te točke naprej pač iščemo Slovenski avto leta in od te točke naprej vaš glas vela enako kot vela glas vsazga medija. Ja, ja žiranti ste postali za finaliste. Ne, da izberete finaliste, ampak zdaj boste v finalu dodali svoj glas. Uh-huh. Glas ljudstva. Tako. Zdaj, na tej točki so odprta tudi glasovanje. Glasovanja. In na tej točki vas tudi pozivam absolutno, da se pridružite glasovanju, pa ne samo zaradi tega, da poveste svoje mnenje, pa popoveste, ker od teh avto vam je najbolj všeč oziroma najbolj primeren za Slovenski avto leta, ampak tudi zato, ker so nagrade letos res, res fajn. Stari moj. In lej, z enim klikom, da ti poveš, kjer avto ti je všeč, kjer avto je primeren za Slovenski avto leta, se mi zdi, da se absolutno splača, da padeš v boben za nagrade in lej, se lahko kar streljamo. Dej začni, povej, kaj so nagrade, no? Kar pet po vrst. Lej, nagrade so Jurija Papov v Gorivu. To je prva nagrada. Stari, lej, pač ja. Jurija Papov v Gorivu. To je za enega, lej, za nekoga, ki nima vsak dan durhmarš non-stop neko furo, je to za cel let za benz. Recimo. Lej, pa, no, če imaš plug-in hibrida, pa sploh. Ali pa če imaš električni avto. Ne, ampak da mi zdaj le en reče, tle imaš 1500 evrov, pa boš s tem plačeval se gorivo, je to meni pomeni ogromno. Absolutno. Pejmo naprej, ti povej za naslednjo nagrado. Druga nagrada je, mislim, jaz to v moji glavi, pa mislim, brez zamere, jaz to vidim, kot ene vrste šlo uno, finale pred finalom. Prva ne, nagrada. Meni je to prva nagrada, če meni, mislim tako. Tedenski najem, oziroma za en teden dobiš najbolj luksuzen slovenski avtodom, ki pri nas nastane in ga pri nas izdelajo, to je Robeta Adonis. Uh-huh. Gre za avtodom, se ne bom točno vrednosti rekel, ne, ampak poprečni grejo ven koliko za 120-130 jurjev. To se pravi, gre za res luksusen izdelek, ki nastaja na Koroškem, v Sloven Gradcu. In, a veš, da je to nagrada, pa da za en teden pol greš peleš malo familijo, a veš, ja. Nekam, da ti nekdo reče, lej, stari, imaš apartma z najlepšim razgledom na kolesih. To je Jure ponovati, ja. Prav, ne? Ja, pa vsak dan je lahko ta razgled drugačen. Ja. Pa če gremo še malo v ta avto doma, pa veš, da tišlerija je tako dobro narejena, da je tako kot pri Mercedesu AMG, da je tišler podpisan na posebni tabelci. A res? Ja. Ampak res je ne dobro. Ne pri motorju, pri opremi. Pri opremi, ampak res je dobro, res je dobro, pa ven je, ne? Ja. Zapravo greš lahko tudi po takih ožjih cestah. Ja. To je res fajna nagrada, no? Jaz sem tega Adonisa sem tudi objavil v vlogu, zdaj bo glih en let od tega, stari, res se potrudijo se, no. Kaj še? Kaj še? Tretja nagrada, ne, tudi, ja, gremo pač, na gremo vse tretja, četrta, peta, pač se veliki. Ne, od tukaj naprej ne vem po vrst. Ta tretja se vse, sam govorimo nagrade. To se pravi, vikend paket za družino, oziroma družinski vikend paket na Kopah. Uh-huh. Tudi to je v tistem koncu in govorimo o poletni izkušnji. Jaz smučar nisem neki jak, sem bil pa letos dvakrat na Kopah. Mingrede je ena od večjih novosti, ki imajo. Mislim, poleg uveljavljene ponudbe, se veš, kolesa, pa naokrog malo hod, pa hotelska ponudba, hrana, dogodki, imajo nov adrenalinski park. The best. Krasno doživeti, se pravi, to je tretja nagrada. Pa so še gume, ne? Set. Zdaj pa ne vem, zimskih ali letnih pneumatik, ampak se je najbolj vsem. Po moje se da tudi zment. Po moje se da tudi zment. Gume pa, ne vem, je še kaj? Na skratka, lej, že zdaj smo tukaj naštel, ja. Pa... Lej, za en klik, da poveš, kjer avto je tvoj favorit, se mi zdi, da se absolutno splača, padaš v boban za taj... Bilo sta povedati, če verige, ne? Verige, ja. In to take dobre verige. Traktiva. Ne, da si umazan vas, klap skoraj same gor skočil, pa slovensko znanje, ne? To je, a vi mislim, a poznate to podjetje? To je Radovljica oziroma Lesce, industrijska cona. Stari moji, oni prodajajo verige po celom svet, ne?
Pa prodajajo tudi verige, pa nastavke, mi gre za športne copate. Tudi v Kaliforniji. Rezel, ko se temu reče jure, pa ne zdaj za sam planinarjenje. Mislim, kaj si rekel ti? Ja, po celom svetu, tudi tam nekje v spodnji Sahari. Ja, če hočeš ledenik videti na Islandiji, pa že moraš smeti drezice, ne? Tudi če si iz spodne Sahare. Sam en zanimivo dejstvo, a video veste, da je, ko sem jaz naredil prispevk za to verigo, traktiva se imenuje, ki je malo specifična za, v tem smislu, da je preprosta, da je to moj najbolj gledan video na Facebooku. A res? Da sem ga lani objavil in mislim, da smo tam na 700-800 tisoč ogledi. Mislim, se je inovacija, ne? Se mene pa tu načut. Ja. Hodo. A veš, včasih si mogel imeti kombinezon sabo po vse, da si tudi zašponil, tudi samo za teznih. Ampak bodmo iskreni, ne? Je treba tudi to povedati, kar se mi zdi, da je prav. Inovacija je, mislim, imajo patente za vse te reči, je pa to ena izmed izvedenk. Ne? So že kje drugih, da je naredili nekaj podobnega, ampak tako, ko imajo pa oni, imajo pa samo oni. Je pa to slovenska pamet, slovenski izdelek, smo lahko ponosni. Cool. Lej, jaz bom... Linku bom... Nagrade vse. Ne nagrade, ne bom linku nagrade, ampak bom linku to, da folk lahko glasuje. Uh-huh. In če mi bo ratel, se bo ta trenutek zdaj pokazal link tle nekje gor. Ja. Če mi bo ratel, nečno obljubam, bo pa v opisu podcast. Pa bomo tudi delili na naših družbenih omrežjih, pa še eno stvar je treba povdariti, ne. Atmosferci smo zraven, Jure je atmosferc, ampak Jure, ti si drugač član AMZS Motor Revije oziroma član uredništva in tam tudi delaš in tvoj glas, ker Motor Revije AMZS je tudi sodeluje pri izboru, bo oddan pri vas, ne, tam na Dunajski. Jaz nikakor ne bom glasoval dvakrat, da ne bo kjer pomislil. Jaz glasujem pri svojem mediju. Ja. Ok, glasuje se do 5. januarja mim grede, tako da do takrat imate čas. 13. januarja zberemo slovenski avto leta. Ja. Ampak se o tem bomo še itak dosti govorili, se mi zdi, da je še dosti časa do takrat. Ej, zakaj se, daj razlož, ker sem lih videl te piksne. Ej, a predem na piksne skočmano še. Mislim, jaz bi se vam... Klasična ročna. Ja, no, jaz bi se vam res zahvalil, ker slovenske avtolete že več kot 30 let je poteka in vedno ste bili bravci, gledavci, vozniki, voznice zraven. In zakaj je tudi pomembno, da glasujete? Ne samo zaradi nagrad, ampak jaz vedno rečem, lej, na tem glasovanju se pokaže, da smo ljudje v Sloveniji narod tehniške kulture, predvsem, da nam ni vse eno, kakšna je ponudba na slovenskem avtomobilskem trgu, pa da od izdelovalcev zahtevamo dobro opremljene, varne, čiste, udobne in zmogljive avte. To Slovenija je. Mi smo avtomobilski narod in še enkrat hvala, ker ste zraven že toliko let pri tem izboru. Kaj si mislil s tem čiste? Čiste, govorim... Ja, vem, kaj si mislil. Jaz sem tako pomislil, da so not čisti ali pa zuni. Dobro, hotel se reči pa čiste / učinkovite. A zdaj razumeš? Ne, se sem drugač zelo porjazen do tebe, pa te ne zbadam. Sam pač, veš. Zapamente si to. Naslednjič, kako bo. Sem vam rekel, da je mačkan kratek pri teh besedah. Zdaj si pa tvegu, stari, en dolg šamar. Se lahko ne spravljaš name, prosim te. Oprosti, Saša, ja. Upam, da bo zdaj kdo to videl. Ja. Mislim, tak teror izvajaš na mano. Dej, prosim, v mikrofon govor. Samo, oprosti. Mikrofon govor, prosim. Ja, zdaj govorim, oprosti, no. Strukturere misli, predno začneš govoriti v mikrofon. No, to pa prosim, lepo. No, takole zgleda, ko se ugasnejo kamere pa mikrofoni. Sam da veste. Ej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 piksen imamo kle. Mal zato, ker bi radi dali en rebus. Dej, se mogoče pa, predvsem, a ja, kdor posluša na audio platformah, tega ne, nikakor ne more videti, ampak na mizi v studiju v Brlogu imamo 7 piksen, pa na njih ena črke, pa kdor se stav kakšno besedo, je lahko tudi napiše. Zdaj pa to, do tukaj smo prišli, nič, a smo kaj obljubili, nič? Ne, pač igrajte se. A dobro, mogoče pa kaj damo, no, vse vedno kaj šenkamo. Pa daj kakšno besek ali pa kaj, no. Se veš, da mi nismo, uno, morate poslediti, pa morate followati, pa morate lajkati, pa morate deliti. Pač napiš nekaj, pa mogoče kaj damo. Jaz sem se zdaj spomnil, sem doma ful avtomobilskih trkov. Raznih znamk. Ja. Pa mi škoda, da to v predalu leži. A bi kdo imel, ne vem. Ja, oglasite Mercedes, se v komentarju. Mercedes, Ford, BMW, Renault. Sam si jo tukaj naprej si ti zadolžen za to logistiko prevzemanja. Prosim te, ne meni dati tega, pa, da jaz moram voziti okrog pa na pošto. Pa ne vem kaj. Javite se, Juretu. Dobro, javite se. Jureta, zasujte. Ne bi jih pa v stran metal, ko so lepi trkovi. Sem ne moram vse nositi, ker niti premikati se ne bom pa mogel. Pa. Jaz imam tudi ful tega doma. Ampak to je pri meni zgleda tako en tak shop.
gordijski vozil teh trakov. Tako da, ne, če nekomu podelim vse skup. Ne, ej, a miš, da imamo že toliko teh trakov avtomobilskih, da bi lahko, če bi jih naprimer, ja. Da bi iz njega zic naredili, veš, reciklaža pa to. Zvolj, da, stari, ne, a jih imamo avta. Dovolj, da gre okrog in okrog te bajte? Po moje, da ja. Dober challenge. A, jaz imam tudi kar nekaj tega. Dobro, jaz sem jih stran začel. Čeprav ta bajta je kar velika. Ne, ampak. Ja. Dobro, nekaj drugega si mu zbral. Ja. Ej, dobro, toliko smo šli zdaj v to debato avto leta, da sploh nismo komentirali finalistov, ampak se imamo še druge, pa drugi čas za to. Ja, pa vse se bomo še oglasili na to tega. Ja, ja, ja. Okay. Mislim, veš, kaj je meni zanimivo, tako, na prvo žogo? Mm. To, da so vsi na nek način križanci, ne? Mm-hmm. Itak. Ja. Pa da je samo en električni, popolnoma električni avto, ne? Ker to je bil en izmed hudih očitkov, ne? Ja, a veš, sem pa tjena. Plačani ste, ja. Lobiji so vam plačali, da boste zbrali električarja za takoj, ja. Mislim tako, dej, come on. Ne, pa se tudi še nekaj pogosto, a veš, jaz pravim, zato je dobro tudi, da finaliste izberemo novinari, ne. Dostkrat se pozab, ne, da imaš zdaj številne automobile, ki imajo v nosu dizelski avto, ne, mislim, dizelski motor, uh-huh. Pa hkrati isti model ima v nosu tudi električni motor, ne? Uh-huh. Pa ni združen v hibrid ali pa priključni hibrid. Ne? Uh-huh. Ta raznolikost ostaja. Ne? Hashtag Hyundai Kona. Ja. Hyundai Kona lahko dobiš električno, lahko dobiš kot hibrida, lahko dobiš s turbobencinskim motorjem pa 4x4 pogonom. Ne? Uh-huh. A veš, to doskrat pozabimo, ne? Da je treba avto gledati celostno. Ne? Uh-huh. A veš, pa tudi, lej, premijski... Med kandidati za finaliste je bilo letos tudi par zanimivih premijskih avtomobilov. Poglej, ja. Poglej ti... BMW 5, stari. BMW 5, ali pa Mercedes, ne? Smo oba, imeli, GLC in E. Ja, smo imeli super plug-in hibrida zdaj na Vranskem, ne? Pa smo imeli petico, ki jo lahko dobiš z dizlom, ki sem se jaz v Selden pelal, pa Mihinjač iz Volana, ki sva se gor pripeljala s porabo P3, ne? Pa tako isto petico lahko dobiš s 600 električnimi konji, dvema motorjema, ki je šla po 30 centi snega, tako kot raketa. Ne? No, točno to se bomo pol pogovarjali, ker sem si zapisal, ker jaz vozam oba avta hkrati. Mislim, enega za drugim. No? Ker, pa lahko to temo pol odpremam, ampak jaz se strinjam s tabo zaradi tega, ker, a veš, se mi zdi, mogoče ni res primeren za slovenski avto leta takoj, ampak za v finale pride, zakaj ne premijski avto, ne? Mhm. A veš, mislim, zdaj se delamo, kot da se petke pri nas navozijo. Ne? Ja, pa ta nek paradoks, pa moramo iti na pač kupna moč v Sloveniji, mislim, je absolutno taka, da si ne rabimo zatiskati oči pred tem, da lahko še premijski avto pade not v finale za slovenski avtoreta. Mislim, pa se tudi premijski avto je že zmagal. No. Prvi izbor. Ja. Pa ne sem ta prvi, pa ne vem, v kjerom izboru je bil, mislim, da Audi... A4? A4, ti veš, da je bil Audi A4 slovenski avto leta, stari? Če ni bil celo A5. 2.8, ne, A4, A5, oba. Ja. 2.8, ja. Ker sem jaz, tako to je bil prvo leto, ki je bil Sjol zraven pri izboru, druga je bila pa Mazda 2, kako se jaz zdaj to spomnim? Ja, mislim, ja. Ja, pa jaz sem tudi rekel, zakaj, mislim, sej tudi, a veš, pre enemu testu sem enkrat napisal, ne, sej vozni park je tudi nekako ogledalo uspešnosti države, ne, tako ali drugače, a veš. Mhm. Uh-huh. Ne, in jaz mislim, da pač, ja. Ok, kaj je, gremo še kam? A veš, kjer avto bi jaz dal v izbor za slovenski avto leta? Sam je škoda, ker jih ne bojo 25 prodali, ne? Kjer ga? Enega, ki sva midva vozila. Au. Ne vem, a se mu reče avto, ampak je pa Kenem Maverick. Stari moj. Že ime ima tak, da bi ga dal not. To je križanc, ki ima totem jamskega leva. Ne vem, kaj je zdaj povedal. Kako je povlekel ven. Totem, čakaj, jamskega, ja. Pa še tlele imam leva. Totem jamskega leva. Kako jih vleče ven? A skoč to reči, da ima v totemu jamskega leva? Totem jamskega leva. The best. Oh, model. No, Maverick Air so šla midva pelat. Kam so šla? Ja, šla sva na Portugal. Mislim, najprej je bilo mišljen, da greva v Jordanijo, ne? Ja, pa so pa rekli, da... viš kaj, tam je, štala je blizu, ne. Da je sketch scena. Da ne zaluta kakšna raketa proti Mavericku, so rekli, gremo v rajš na Portugal. Če glede na odzivnost, mislim, da se zogneš. Da bi lahko Mavericka, ground Mavericka izvedel. No, jaz sem sam rekel, da to je pa tak stroj, ki sva se Sašo pogovarjala, da jaz sem nazadnje tako prečenje vsega neugodnega na podlagi srečo, ko sem sedel in ti si isto rekel v dakarskem dirkalniku. Ne? Ja. Stari.
te feelinge sem res nazad, oziroma ne, tako, lažem. Takrat res me je vozil Science v Dakarskem to Oregu, ne, in sem dobil te feelinge, ampak zatem sem pa tudi vozil KNM-a, ki mi ga je takrat dal zavoziti Marko Jagr. Predhodna generacija, ne? Predhodno generacijo in takrat sem že rekel, da je to najbolj zabaven stroj na štirih kolesih in tudi obstaja nekje po moje na Instagramu moj post, ki sem napisal že takrat, da je to najbolj zabaven stroj. In zdaj sem se sam še prepričal, zaradi tega, ker ta avto je zdaj močnejši, boljši, mislim, vse ni da ni. On prejšen je mala beba v primerjavi s tem. Sta prpela highlights že od storju? Ne, jaz sem pa vlog začel monterati. Sam pač imam malo krizo, ki moram najprej ven spraviti tega, ki sem ga tudi dolžen iz Zagreba, no, KTM. Pol pa pride ta na vrsta. Jaz sem blazno živ, ko sem spremljal te storije njune. Res sem blazno živ, ustal mi je pa eno spomin. Ne, kako praviš, je to temjanska gleva. Ko imaš ti razbrazdano cesto, ne? Ja. Pa vidi not s tistimi čeladami, ne? Cire, ti boš mogel si še malo popraviti špegle. Pa, ko si, daj, ja, on je imel špegle, če špegle. Ja, špegle, če špegle. Ja, drugač ne gre. Dve stvari, no? To, kar hočem povedati, ki si dal v dne, ki cel avto tako malo za njih. Ja. Ej, to je pa dobro, veš. A veš, to je tako, ko jamski lev, ko se prestop na to stran, To imajo dirkalnike, veš, sekvenčni menjalnike. Ja, ja, ja. Kaj ga daš iz lera, kaj ga daš v prvo, on cel, tak, tak, pa na storiju, naprese, veš. Pa na storiju se je prav slišalo, ne. Daj me, zdaj pa spust, ne. Kaj se zobniki poklopijo. Drugo pa, ne vem, si ti posnel, enega je zaživ od spredi, nekaj cesta taka, pa tako. Pa tako une dva členka dela. Ja, ampak kaj je kabina na mer, pa sem obe se dela. To. Ja. Ampak to je ta sistem, nov sistem vpetja koles, veš. Mislim, sej že prej je imel izjemno pač podvozje, ne. Ja. Ampak zdaj ima ta sistem vpetja koles, ki so v bistvu roke čist navzvena, ne. Ja. Niso več tako pod kotom vpete na karoserijo oziroma šasijo, ne. Ampak naven štrlijo in so te udarci v bistvu na kolesa, so grejo tako navzgora, ne. V mes tle sliko noro bleži. Uprosti, ker sem te prekinil, sliko bom prpel ali pa mogoče so kakšen video si boste lažje predstavljali. Drugače pa to litrski trivalni Rotax, ne? Ja. Pa sam en motor na svetu ima še več kojnov na liter, ne? Ker ta je liter mašina pa 240 kojnov, ne? Pa tam ba je pa na švedskem en Grof von Koenigsegg dela, en besen avto, ki ima še več, ampak to je kar podatek, no. Je pa res, da je neke težave z registracijo, ne, to je treba tudi povedati, ne, da ga je težko spraviti na cesto, ampak kot ultimativen užitkarski stroj pa si zdaj ne predstavljam, kaj ne, mislim, ne pride mi v glavo tri je hujši, no. Evo, ste kaj loberala, da bi kardan dal vzade, bi lahko tudi kosil z njim. Ne, bova pa loberala, da bi imela enega atmosferci. Ja. Joyrides. Res je hud. Ne, pa hotel sem sam še reči, da ima ponovam tudi DSG menjalnik, oziroma DSG dual clutch. Ja, z dvojno sklopko, ki prej bil tist CVT, ne. In res avto buta, mislim, noro gre, veš kako gre dober avto. Mm. Res. Mi da sem tako uživala, da bi kar šel nazaj. A lahko ostanemo na off-roadu na nek način, ne? Ker v trenutku, ko je tale podcast objavljen, smo mi že lansirali na YouTube en na Juriš, to se pravi... Smo ga že. Ja, okay. To se pravi eno dirko v pospešovanju, za katero srčno želimo, da ste jo videli, da je to, da je Slovenija dežela z največ traktorji na prebivalca na svetu, smo odpulali na Juriš z 8 traktorji. Hudo! Najprej bi se rad zahvalil Bobnarju, ki je bil človek akcije in je skupaj spravil s pomočjo voznikov. Pač pripravil je lokacijo, rezerviral je traktorje in je rekel, fantje, zdaj pa dajmo to na črto postaviti. In jaz mislim, da je bil to eden najsrečnejših dni v življenju Jureta Gregorčiča. No. Ja, Bobnar, hvala ti. Res, da si dal vse te traktorje na kup. Jaz sem se pelil s Kuboto. Ne, da sem se pelil, vozil sem jo. Ti si letel, stari. Ja, letela sva. Pa, to je čist druga. Viš, tako, veš, zakaj imam iz take automobile rad, kaj je Maverick? Kaj pri Kuboti tudi vidiš prva kolesa. Vse veš, kaj dela. A pa še en disclaimer, ne? Kaj? Traktorji. Mi čist prav, ok, mi smo jih na črto dali, pa pospešili zato, ker atmosferci na nek način drugače ne znamo uporabljati traktorje, kot tako, ne. Mislim, jaz
nisem traktorist. Ampak drugače pa, kar je mene najbolj nadušno pri vseh teh traktorjih, ki so bili tam, ne? Tudi ta star Bobnarjev Mercedes, ne? Ja. Mercedes, traktorski Mercedes S iz leta, mislim, da je letnik 82, ne? Mercedes S. Ja, to je bil svoj čas najhitrejši traktor, ja. Veš. Kaj vse inženjeri pri vseh teh strojih naredijo, da je ta stroj ultimativni stroj človeštva? Iz zemlje kruha, kako rečeš ti. Ne, ampak kaj vse zna, kaj ti traktori vse znajo? V smislu menjalnika, priključkov. To je mene presenetelo. Nadzora. Veš, tu spoh, pri temu Jurišu spoh ni važno, kdo je zmagal. Ampak to, je. Tudi, ja. Kva da ni? A si videl tam avga AGT-ja? Ja. Ne, nekaj je bil za mano. Ja. Stari, jaz sem bil največjem traktorju, pa za mano je bil. Ne, nisem ga videl. A veš, kako reč lahko pa resno stane? Ne? On je videl sem zmago. Jaz sem pa videl, kje bi se s tistim tamalim AGT-jem lahko drva vam prevlekel. V kašnem vinogradu bi lahko mulčal. Ja. A veš, zid se obrne. Ste videl, si zid se obrne? Ja, če se, jaz pejte pogledati to na naš YouTube, Dirko je Rickwerts. Zgleda, kada Dirko. Ne, Dirko je Rickwerts, ker lahko celoten, jaz ne vem, ko s temu reče, komandni modul. Se pravi, sedeš z vsemi, kako se reče, no, dej, pomagami. Ja. Z vsemi komandami. Ročicami, volanom. Ja, lahko obrneš za 180 stopinj in pol je vse. Jaz sem ga pomenoval Mazda MX-5, ki je tako najlažji, najmanjši, najbolj okreten, ampak če prav razumem, ne, ful ima široko, bom rekel, široko je nasajen in je perfekten za vinograd. Jaz bi mu rekel Porsche Boxer, ki ne veš, kaj od spredi, kaj od zadi. Ja, ne, ampak drugač za klančine, ne, je dober, ne, vinograde in tako naprej. Vse živo je dober. Je pa slovenski, je, ne, na nek način. Ej, jaz sem drugače unga dojca vozil, jaz to moram povedati. Stari. Na daj. Mislim, taka makina, ne, jaz nič nisem vedel v tem traktorju. Mislim, jaz sem si enostavno zbral ta traktor, zato ko sem videl, da je najmočnejši pa največji na tistem seznamu, ampak, stari, kakšen stroj. Uh-huh. Jaz sem mislil, to pač ima, ne vem, gas, bremzo, volan in ti pičiš. To se noto sedeš, to je k F-16 noter. Kako enih stekal, joystickov, to si že piše. Gumbov, ne vem. Kaj še, če bi ostale znamke pripeljali največje, kako bi ti pozbral, jaz ne vem, pet. Ne vem, le, jaz. Pač, ne vem, mene un tip me učil vozat, ne. Jaz sem mislil, da mi bo sam rekel, le, tle imaš gas, bremzo, da bom jaz rekel, ja, se vem, ne. Sam videl, sem bila pol ure v tistem traktoru, da je on mene naučil vsa tista stikala. Ja, sem, škaj, ki je pa prišla dirka, pa ti stisnil gas, pa si gledal, kdaj bo cilj mi prišel. Ja, razen, ko sem je unen usedel v avto, pa mi je vse tista stikala premaknil. Traktor. Ja, traktor. Ja, sam, ti si pa, ja, jaz ne moram pa prešaltar. Jaz sem pa vozil John Deere, sam sem pa mogel spelati sklopko. Aha. Pa sem pa do prvih treh prestav sem šaltil na tipki desno, pa za, da sem dal četrto, sem mogel pa spet sklopko, pa uno to veliko ročico dol, se uni, ki veste, še danes ne vem, ampak jaz sem imel kar nekaj dela, pa na obrate sem mogel paziti, tam pri 2,5 je optimalen navor, so rekli, pa sem mogel šaltati, pa sem malo gnojil, tako da jaz mislim, tudi če bi boš spelil, pa če bi boš ujel navor, da bi lahko ne bil predzadnji. A veš, kaj lahko še eno razlago damo? Ne? Mislim, tudi na ta način poveš, kaj imajo težje traktori. Tudi imajo GPS-e not ugrajene, ki ti točno te pele po špuri, po mislim, tako lahko zmeraš. Ja, delovna površina, ki nas je gostila, ne, kmet prišel, je imel John Deere noter natančno GPS pozicijo, ki lahko tudi traktor voz po polju na ta način, ne. Uh-huh. In je odmeril... 201 meter. 201 meter nam je odmeril. Zakaj 201 meter, sam kratka razlaga, zato, ker četrt milje je 402 metra, osminka milje je 201 in to v bistvu na nek način pač neka razdalja, na kjer se pospešuje, recimo, no. Američani zelo radi uporabljajo četrt milje pa osminko milje, ne, za pospeševanje. Ja. Ja, ampak bilo je pa to. Jaz sem cel dan užival v kabini, lej, uno stikala vsa. Bobnar je not prišel, sem rekel, Bobnar, dej nared to, ko bo to najhitrejšo. Stari, ti že, ki si se na štart pelo, je bil tvoj mesec narejen. Jure, že zdaj se mi zdi, da kar ima malo sovdice, ne, to je bilo noro, res. Ja. Mislim, to je bil kar dan. Pa res, kardan je bil, ja. Kardan je naredil dan. Ne. Pa, ja. Pa tudi videli smo, ne. Veš, videli smo tudi mene, kar me sezuje, ker sem izpit za traktor na srednji kmetijski šoli delal, če se namotam, leta 94. Ne.
Kakšno je to vprašanje? A veš, da te ne slišim več o majko, ampak kar govor naprej. Ja, to je mene zadnjič panika. Ja. Veš, kaj si imel... Evo ga, tukaj si, ja, nazaj si prišel. Ja, Zetro 52.11, kaj si imel še med nogami zašaltat, pa sem mogel s kolenom rukam, da je šlo iz druge v tretjo. Ne? Aha. Kakšen tudi varnostni napredek so ti stroji naredili, pa učinkovitost pa to. Ne? Ja. A ja, no, pa tako, če vas... 8 traktorjev na črti, pa drag race oziroma na juriš ne zanima, ne? Čeprav po mojem mora žiti posebej vrste budala, da te to ne bi zanimalo, ker kdo je še spravil 8 traktorjev vrsto na nivi pa pospešovanje, ja. Posnel. Na koncu smo pa en zanimiv prikaz naredili tudi, kako je treba biti v in ob traktorju zelo previden, ker se zadi lahko kaj zatakne ali pa kakšen kos cunja zagrapne. Pa bom tukaj rajš rekel, kaj se zgodi, lahko pejte pa pogledati. No. Ej, a prej sta me slišala, ker zdaj se... Ne, vmes si malo zginil, ampak sem prepričal, da je okej. Okay. Feeling, kada, se, kada mi prej ni delal mikrofon. Je. Sem te slišal, pa okay. Jaz bi ti tudi povedal. Sem je lepa vno, moja kobota bila. Ne? Ja, kobota je bila lepa. Pa še hitra je bila koprasica. V glavnem, Jure se je zaljubil. Kaj bomo? To bomo linkali, no. Ma ja, sledaj. Itak bo ta video, bo po moje razpihal. Pa sprednja prema je bila tudi vzmeteno. Ej. Moja tudi. Pa vario menjalnik. Ma dej, zdaj pa nekaj. Moj tudi. Zdaj pa dost. Kaj? Jure, jaz bi ti kje v tujini, jasi pepelo kje ta mesta. Ja, ful stvari. Takrat, ko sta šla vidva jamskega leva preganjati. Ja. Ti si nekaj po snegu vozil, ne? Sem še jaz en veleslalom v Zelden odpelet. A res? Aha. S čem? Z BMW. Petico ta novo. Oni imajo zelo visok poligon, tako da sem že pred tem današnjim snegom prišel v sneg jaz. S kolegom Mihinjačem iz Volana sva šla. Ampak res je bil dober, zato ker sva šla tudi s petico tja gor, ne, pelala sva se. A to, kar si rekel, 5-3 poraba pa to? Mislim, poraba je bila na začetku še manjša. Ne. Mi dva sva se zvečer odpravila na pot. Avstrija ima... nočno omejitev 110, ekološko, ne? Uh-huh. In pač enostavno sem dal 105 na 110 tempomat, zato, ne? Pa se pa 4-9 vozil, po mojem, a? 4-8. A res? No ja, vidiš, ja. Midva sem se zmenila, da vozva vsakem del poti, ne, ker je bila nočna vožnja, da je varno, sveva, sva se pol malo čez, od Nemče, čez Nemško mejo sva se zamenala, ne? Je šel Matej za Volan, ampak na jesenicah sva ga napolno natočila in tako jaz gledam in se pelam. Pa itak je auto smooth, da veš. Pa itak, daš na tempomat, te asistenčni sistemi so šli res tako naprej, ne, da pač gledaš na cesto, ne, ampak mi je bilo pa dolgčas. Ne. Pa sploh v Avstriji to dela, ne, ker bere žilje, znake. Bere znake, ne, pa tudi še tako. Veš, itak je bila po noč, tako, ko sem rekel, 110 omejitev, pa imaš pa še 100 omejitev, pa še 80, pa vsako delo na cesti ima tudi premični radar, pa tako naprej. Skratka, peleš se skor na avtopilotu. Ne. No, ja, in jaz, natočil si njekoliko kazali, Renke. In pa jaz malo, če od Nemške me naprej zbudim Mateja, sem rekel, Matej, zdaj pa sem, je meni začelo, sem počas malo začel utrujen ratvat, ne. In tako jaz gledam, prej sem ga zbudil, gledam Renče, veš. Sem rekel, pa dobro, pa ne more biti. Ne. Jaz sem se ustavil, ne, na Nemški meji, 1140 km range, še kazaš. Še zmeri. Posla se pa zamenala, pa je bil, jaz sem zaspal, Matej je malo jači tempo čez Nemčijo, pa pol spet tam, ko v Avstriji zaviješ proti Innsbrucku, pa v to dolino proti Zeldnu, ne, in prideva pred hotel in jaz se zbudim in rečem Matej, daj najprej range pokaži. In tako pokaže, in tako tipka pa pravi, ne, se zdaj je večja poraba, veš, ti si imel 4.7, 4.8, zdaj bo je, ka, jaz po Nemčiji sem ga malo zažežil, ne. Pa tako mi do pogledal potovalni računalnik, v Zeldnu kaže range 732 km. Shit, stari. 5.2. No, evo veš. Ja, noro, jaz sem tudi vozil ta avto in se mi je zdel pač... Pa jih zdravim, ne? Ja, pa 200 konjev, pa se mi zdi, kada ima več kot 200 konjev. Mislim... Tako, sploh nisem imel občutka te podhranjenosti, ali pa da ti ne moreš narekovati tempa s tem avtom, ali pa kukarkola, ne? A veš, jaz sem imel občutek, uno, pač
ta motor paše v ta avto, ne glede na to, koliko je velik, ne glede na to, da je petica. Pač, uno, zadovoljiš se s tem motorjem. Res, da nisi, ne vem, koliko agilen pa poskočen, pa ne, ampak tako, za vzdrževati nek tempo je pa top motor. Mislim, ta motor po newton metrih in po konjih je v bistvu... Pa ta speljevanja s pomočjo mild hibrida pa vse, mislim tako, res fajn motorček. Prav tako avto zapotovati, ker če bi mi en rekel, pa ali zelena, nač pel se zdaj ti še gor do Štokholma, pa bi rekel, ok, pa bi šel, ne. Pa se spomne, že ko smo se vračali z predstavitve domače, smo šli čez Knežak, ne, čez Ilirsko, pa veš, tam ga malo stisneš, pa to, pa pol na avtocesti, koliko smo prišli v Ljubljano, je bila poraba malo manj kot 6. Ja, vse skupno. No, ampak je zanimivo, ko si omenil te kojne, ne, te, ne, ko se zdi zdaj kar, da je dizelski motor neka arhajična rešitev za, ali pa neko nujno zlo, ne. Ta na papirju imaš voh 200 kojno, ta motor, ne, v velikmu avto s štirkolesnim pogonom, ne. Ampak ti, ko tem avto gaz pritisneš, se nekaj zgodi tudi zelo hipno, ne. Ne, včasih, pa ne bom zdaj glih znamki izpostavljal, ampak imamo na primer hibride s sistemsko močjo 197, 200 kojno, 202, 204. Ja, tisti kojni so nekje skriti, ali se pa nekje v zobnikih, v tistih ECVT menjalnikih izgubijo, ker niti približno ni tacega odziva kot v tem avtu. Ne. No, pol pa smo pa prespali. Ne. Zjutraj smo se pa dubili z nemškimi inštruktori BMW-evimi in smo se podali na najvišjo ležeče cesto v Evropi. In ta prava zima se je začela. Ene dva dni prej je bila še cesta zaprta zaradi nevarnostnih snežnih plazov, pa so prišli pistoljerosi, pa so bam, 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 poboči razstrel. V glavnem pol je bilo varno. Ja, pa smo šli pa ta vele slalom. Ne. Ja, in BMW še zna karvati. Ne. Ja. Lušno je bilo. Lušno. Bom napisal motorjevi, decembrski, vse izide, nočem preveč povedati, zato je bilo res zanimivo. Povem vam pa še eno zanimivo stvar, ne? Da sem se pa v BMW M3, ne? Prvič po snegu pelal kot sopotnik. No, vozniški sedež je bil poprazen. Samo ena robotska noga je bila. Da nehe. Una robotska noga ni nič delala, ker ni bilo treba. Je bilo fajn. Po snegu je pa kar dober leto. A te AI vozil? Ja, v bistvu, ja, skor, ampak bom razložil, smo bili pa povezani na vojaški Wi-Fi, ne. Pa tudi GPS je bil verjetno nadgrajen, ne, a je bil? GPS ni bil nič nadgrajen. Kaj je rabo za vožnjo? Rabo je dober Wi-Fi pa nadzorni center. Ne, pa da je, nekdo prej to odvozil pa dal v računalniški spomin. Ja, pa tudi ne bi rabil začrtati piste, ki bi lahko iz enega, tako precej James Bondovsko je bil. En Fordo Transit je bil parkiran s tako veliko anteno, noc sta bila dva računalnika, v bistvu bi me lahko operater vozil tudi k brezpilotni letalnik. Se to je podoben, kot je Korman razlagal, da je naredil drift avti, samostojni. Ja, ampak samodejni drift. Je tako zelo nenavaden občutek. Ne? Pogleduješ uno stikalo, si misliš, pismo, a veš, kato je ta ledeniška cesta na Zeldan, pejte jo ljudje pogledati, tudi poletje je zanimiva, po zimi je zanimiva, doskrat je odprta, zgledno jo zdržujejo, se splača, da na tisti rampi tisto cestnino plača, ampak tako pogleduješ proti unga robo ledenika, si misliš, daj, kaj pa če ne, jaz sem skozi malo gledal. Da bi... Eno črno piko ima ta cesta. Ta cesta nam je vzela grubo. A to je ta cesta? Našega smučarja in na enem od tistih ovinkov je žal umrl. Se je, mislim, cesta je drugač zelo izpostavljena. No. Ampak, ja, event pa super. Zanimivo je bilo tudi primerjava s parpeticah, parslalomu na pošrek. Štirkolesni volan, ne pogon, štirkolesni volan. Seveda tudi pogon, ampak primerjava je bila, kako petica gre med stožci, vele slalom, če imaš štirkolesni volan ali pa če odzad kolesa noč napremika. Ne? Tako da je bilo zanimivo, objavim v decembrski motorjevi. A pa ste tudi I5 vozili? Tudi I5, ne. Tudi I5 pa tudi v zelo resnem snegu. Ne? A veš, nobenih težav, edino, to je pa jasno, ne? Pač poraba. Ne? Sam to je, to so ekstremne razmere, ki verjamem, da 99,9% I5 ne bo nikoli videla tega, kar smo mi doživeli tisto jutro na tisti cesti v tistemu pršiču.
Marija je bilo lepo. Jaz pa li zdaj vozim to petico i5 M60 in ja, lahko potrdim, pač je poraba je znatno višja, ker vemo, koliko znajo biti v bistvu BMW-evi motori efficiency, ne? Res v nekih normalnih razmerah te porabe padejo pod 20 kWh na 100 km. Zdaj, če sem čist iskren, moja se giba nekje okrog 27. Moja na ledeniku je bila 53,9. Auč. Sem pa užival. Veš, kaj me najbolj sezulo? Ne? Najbolj me je sezulo, da se ti v električnem avto s tako močjo, ne? 601 konj, ne? Dva motorja, kako to smooth dela, res, kada bi bil avto mehansko povezan, prva, sprednja pa zadnja os. Ne? In tudi s to rekuperacijo. Ne? Oni so mislili na vse. Veš, tudi kot, veš, ti še lepo pomisliš, ker se imaš po klancu fajn dol za spustiti. Pa res je bilo ledeno. To si predstavljate cesto, ki je v bazičnih pripravah asfaltna, pa je pa en tuk leda gor, pa še en tuk zglajenega snega, pa še 20 centi svežega pršiča. In ti, kad dol letiš, moraš malo začeti razmišljati o bremzanju. In tudi, a veš, da avto prebere podlago, tako ko je. Da tudi takrat, kad ti nogo daš zgaša, da bo on rekuperiral v ravno pravšnji meri, da ne začne, da se izogne točke drsenja. Ne? Ker če začne pa drseti, pa ne rekuperira več. Ne? A veš, se rekuperacija zmanjša. Ne? Zdaj, to so pa vsi te milijoni tesnih kilometrov, kaj naredijo. Ja, neverjetno. No. Ej, pa apropo te porabe. Ne? Zdaj, tako razmišljam, jaz vedno rečem, če je po 20 kWh na 100 km, jaz to vedno označem nekako recimo s 5 litri na 100 km. Rečmo. Tega noben ne zna zračunati, oziroma ne moreš zračunati, ampak jaz si nekako to tako predstavljam glede na izkušnje. Pa zdaj, če pomislim, če je to 27 kWh na 100 km, to spet ni visoka poraba za 600 konjo, stari. Pa predvsem za težo unga avta, ne? 600 konjo pa težo tega avta. Včer me je Saša pelil, tle me je mogel zategniti nazaj v BTC zvečer. Stari, s tem avtom se od točke A do točke B teleportiraš. Ja, to je prestavljam se, ne vozaš se, pa prestavljaš. Eno z teh vaje, ne, smo dvakrat se pelali z I5 tem 60M, ne? Po asfaltnem oceku spluženem te seldenske ledeniške ceste do cestninske postaje pa nazaj gor v Klanc. Ne? In odspred je bil inštruktor, vzad je bil inštruktor, ne? Pač urejala sta promet, pa to, pa je pa rekel, lej, klele oceke, probajte, ne? Pa si imel pa delne oceke, ki je bilo res mraz, pa sneg je padel, ne? Ki je bila cesta sem mokra, ne? Pa delno zasnežena. Ne? Pa je rekel, ne, jaz sem se drugi za njim pelil, pa ga sprašujem, pa je rekel, lej, zdaj je pohod na dveh različnih podlagah. Ne? Mislim, to ni bilo cuna, a veš, tudi ta torque vectoring pa tu, ampak tudi ko praviš, ne, pa v takih razmerah, a veš, da se avto prestavi s takim šusom. Ne? Na trenutku, pa, a veš, 3-4 ovinke si rečeš, zdaj imam pa dost, ne, kaj je uno limanje. Ja, ne paše ti, ne. Nasilni premik organov, a veš, tudi si rečeš, ok, dost imam. Nasilni premik organov. Impresivno, res. Te gremo naprej, vmes, pa ko smo lih pri elektriki, ki idemo delati elektriko, vmes je v Slovenijo pršel na kratko en električen avto, ki je v bistvu požel kar nekaj zanimanja, no, med Slovenci. Kjer? Volvo EX30, ne? Ja, šta. Kjer? Ja. Lega zeha. Kaj pa je zdaj to, Jure? Si zgodi vstal? Zgodi sem vstal. Ne, Volvo je pripelil avto, ki sem ga imel jaz priložnost sicer že pelati. Ja. Tudi bil sem na prvi vožnji, kje smo bili, se vse en. Tako, res zanimiv avto. Jaz bi mogoče izpostavil samo to. Pri električnem avtomobilu, ne glede na to, v kjermu segmentu je, hiter začutaš tudi maso. Tudi če je Peugeot električen 208. To je bila stvar, ki je mene konkretno pri tem avtomobilu, pa sem naredil tam ene 130-140 km, se mi zdi. Me je malo presenetil, kako zna zelo dobro maso skrivati. Uh-huh. Hočem reči, da so podvozje zares dobro poštimali in to se mi je zdelo krasno. Je pa Volvo ta avto sem pripeljal sem zato, da ga pokaže, da malo vzbudi zanimanje kupcev, ba je so bili kar zadovoljni z odzivom, so ga imeli en teden tukaj. Ampak v Slovenijo pride pa EX30, torej to je Volvo najmanjši električni avto. Pa kdaj smo rekli, januarja, februarja? Ne vem, ampak... Bojo povedali oni, se lahko pozanimati. Kaj največja pora tega avta? Ta v bistvu neka modularnost izbire. Ne? To se mi zdi, da je največ spodbudil folk, da so šli gledati
v bistvu, kaj je fora tega avta. Ne? Uh-huh. Ti si lahko vzameš najmanjši motor, najmanjšo baterijo, uh-huh. dobro ceno ali pa štartaš na najhitrejšega Volvo ta vseh časov. Ne? Ja, 3.9, tako kar 3.6 do 100. Tako, ja, tako. Kar orang. In ta razpon izbira je v bistvu zanimiva stvar tega avta. No? Ja, ja, se veš, strinjam. A veš, ja. Za, za v bistvu razmeroma mehan denar dobiš za začetek Volvota, ne? Uh-huh. Pol pa še v bistvu en cel kup zanimive tehnike, pa, pa nek recimo vstop v, v premijski segment. Ne? A ja, lahko, mogoče en intermeco, čist kontrasmer, ampak ostanemo pri Volvo, to jaz ne vem, če to še drži, zdaj bom mal na pamet govoril, ampak zna biti, pri Volvo to se tudi kar dobro zavedajo tega, da elektrika je velik, ne, ampak da interes po dobrom dizlu še ostaja. Ne, tako da, ja, to je tist, ki smo govorili, ne, oziroma smo vozili. Dejte mal, ja. Dejte mal pogledat, ali pa dejte se pozanimati, če, če drži, imajo oni kupenih XC60 pa XC90 ja. Pripravljenih za to, da se odpeljajo iz salona, ki so dizli, pa predvsej dobri, seveda opremljeni z blago hibridno tehnologijo. Mi smo po let te avte vozili, pa se mi zdi, da smo bili kar zadovoljni. No? Ja, pa takrat so rekli, lej, a veš, te avti se še zmer delajo, mi jih bomo vzeli na zalogo, zaradi tega, ja. Ker mislimo, da je še zmer zanimanje za te avte, tako da kakorkoli po, po drugih trgih malo še tipajo, sploh so še ljudje za dizel ali ne, ne, so oni rekli, lej, mi bomo to vzeli na zalogo, zaradi tega smo pripričani, da, da, da vsaj Sloveniji bomo te avte lahko prodali. Ne. Ja, in se mi zdi, da, da, da so kar dobro si to zastavili. Ja, imamo elektriko za tiste, ki jih zanima, ne, ampak lej, Če, če si pa še zmer zaželiš dizla, imamo ja. Pa tudi dizla. Ne? Pa še en, še en intermeco na hitr, ki sem hotel že v začetku povedati. Ne? Najbrž to še nismo javno delili, kaj pa kako, ampak kde bote pozorni, atmosferci bomo itak to javili. Prehaja čas praznikov, veseli december in tako naprej, pa če komu fali ideja, kaj kupiti bomo ene vrste bandle, to se pravi paket, ki skupaj sestavili, v tem trenutku ne upam, da troko ogen, kaj točno bo noter, ampak si mislim, da bo ena cool majca, ker pripravljamo en dober, bom rekel, prednovoletni, novoletni zimski dizajn, karte imamo še neki konji na mizo, pa kakšen obesek, tako da bomo sestavili te bandle. Kaj pa, pa če... kapa? A ja, pa kapa se res. No, ampak, veš, kapa videli, zimska, kako... pa tudi tiste kapce imamo še. Ja, bomo, bomo sestavili, ja. Vse mogoče bosta pa dva različna bandla. Se pravim, da ni to do konca izdelana ideja, ampak prepričani smo, da bomo ponudili nekaj tazga. Kakšno zimsko kapco bi pa res lahko. Ja, tukaj bi jaz apeliral, ne, ne vem, kakšno je razmerje, kdo nas posluša, dame pa fantje, ne, ampak doskrat punce pišejo, ej, jaz bi pa za fanta, moža, sina neko darilo, neki uno... Ja. Dobra šansa, no. Ampak itak bomo to raztrobili po vseh Instagramih, internetih in tako. Lahko je še nekaj dvolota povem. A ja, daj. Mene so tukaj na hajpa s tistim res dobrim predstavitvenim videom, ne. Kjerim? A ja, X30. Ja. Top 3 predstavitven video leta 2023. Kod vse, kar sta vidva vse pohvalila, seveda, da drži in tudi avto je zanimiv, ampak jaz sem bil sem malo razočaran nad prostorom na zadnji klopi, ne. Jaz pa. Ja, če si sedel za, vrab, za vrabo, ne? 2,8 metra. Ja, dobro, pa kaj? Ja, kaj pa kaj? Ja, dobro, pa... Ne, ja, se strinjam. Ja. Ja. Zadnja klop se mi zdi, da je edino, da je v bistvu, ne bom rekel failer, ker iz, iz teh dimenzij avta vseeno ne moreš narediti prostorskega čudeža, ampak pa sem šel prav video gledati, ampak fora je tudi, da v videu ne pokažejo zadnje klopi, ampak pretlažnik. A res? Ja. To pa nisem bil pozoren. Ja. Ja, dobro, ni, to je mehen avto, no. Dejmo, rečemo bobo v bob, ne. Ja, drugače pa zanimivo avto, ne. A jo pa še nekaj sem vam hotel povedati, pa, da ne. Pa sta me prehitro iz snega domov poslala iz Eldna. Povej. Veš, kaj je impresivno? Mister go back. Veš, kaj je impresivno, ne, kad ti, kad sem res spremljal, kako rekuperacija dela na snegu, ne. Ti v, v celmu celcu na vzdolj se ženeš proti vinku, ne. Ja. Umakneš nogo z gasa, ne? Ja. In pogledaš rekuperacijo in fila na snegu baterijo 100 kW. A to je nekaj? Ja. Sicer dok priješ do vinka, ne? Ni zdaj tu. Ja. To je trenutna moč polnenja, ne? Jure, je treba povedati, tiste 3 metre pa pol, ne? Ni Ne, se se hecam, se se hecam. 3 metre pa pol, je rekel. Pa daj gasa na uro, Jure, no? Daj, a ne bi tak, no? Ne bi, ja, upravo. Si lahko malo... Ja. Obziran do tega lenažga, Jure. Prav sem Cirilu mikrofon govor, pa nehaj mi podlagati pod kolesa kratke razdalje.
Ne? Ej, vice, da nisem influencer. Časa ti si tudi influencer. Ti si influencer. Mal tihen, stari, da neki. Influencer. Ej, vice, da se dolg časa nisem pogovarjal, jaz sem še toliko stvari zapovedati, fulenih avtov postavljal. No, daj, povej, kvask je vozil. Ok, daj, ne bomo presekali malo, ker bomo šli pa spet nazaj na Japonsko, ker imam tam veliko zapovedati. Ne, zdaj le vozim Mercedes GLC Coupe. Uh-huh. Zdaj, avto se super pele pa vse, no, ampak jaz v tem trenutku bi izpostavil samo en element, ki me je pa sezul totalno. Vse sem že te digitalne Digital Light preizkusil na kakšnemu Mercedesu, ampak zdaj sem bil na to zares osredotočen, ker sem se veliko vozil po noč. Stari moj, kako te lučke delajo pa osvetlijo stvari, ki jih ti rabiš, pa kako naredijo temen hodnik okrog stvari, ki jih nočemo zaslepiti. To je neverjeten, stari. Vozim se po avtocesti in vidim tablo na 200 metrov in jo, kada se table obcestne, da imajo žarance. Osvetli vsako tablo po sebi, prilagaja se prometu naprej, nazaj, to je noro, stari. Te žarometi so za popizdit hudino. Mislim, sploh je GLC dober avto. Zelo dober avto. Jaz mislim, da je v klasi zagotovo med top 3. Ne? Ja. Čeprav ja, jaz bi navaden, ga imel prej kako peja, razumem privlačnost tega, bom rekel, karoserijske oblike, ampak generalno se je res lepo pele. No. Je pa res, da mi pa ni všeč, da se mi zdi, da je Mercedes malo žogo spustil ne pri dizajnu, ampak... Kabina, materiali. Ma stari, a veš, z Evo sva se pelala v Zagreb, pa nazaj po en paket in Eva je... tako je malo z nohti šla tako, čist samo od sebe, jaz nisem, veš kaj, jaz se z Evo ne pogovarjam o avtomobilih, praktično nič, ne. Ampak je rekel, ful fajn, pa malo ambientalna svetlitev, pa sto barov, pa vse, pa krasen dizajn, se Mercedes je tukaj res, mislim, mi je zelo, zelo všeč, kaj počne, ampak popet tako neki z nohti po armaturi pa rekla, da je tak prazen, da zveni prazno, to je beseda, ki jaz nisem še uporabil po mojem nikoli povezavi s kakšnim koli avtomobilom. Hočem reči, da ko sem vozil v začetku tega leta Mercedes za B, ki je že nekaj časa z nami, a veš, tega občutka ne dobiš. Zdaj, se mi zdi, da je to zagotov področje, kjer bi Mercedes moral nekaj narediti. Pa da se razumemo, res so krasni avto, stari, tale GLC, jaz bi sicer navaden ga zbral, je, če gledaš premium, je to kar my cup of tea. In design, in kako se pele, možno zračnega, mislim, top. Lej, klejala bom... Plastika pa nogo. Lej, klej, bomo dali v podcast en link, smo v Amazonu skup z ostalimi evropskimi avtomobilski klubi NT izdelali. Kakovosti in notranjosti. Zelo fajn za prebrati. Zelo zanimivo. Tudi akustika je omenjena, pa te stvari. Pa to, kar si povedal, je kar vse res. Je tudi ta test upokazan. To so ful pomembni aspekti v bistvu tega, kar se ti not v avto sedeš. Zaradi tega jaz delam te storije, ki so v bistvu nefiltrirani, samo s prsti sprehod čez kabino. Ne? Ja. Sedeš noter in začneš na desni strani in se dotikaš vsega. Tak, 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 praskaš plastiko, potrkaš po armaturki, pritisneš noter v plastiko, stikala, se dotakneš stikal. Pač vsega, kar je v avto, se s prsti dotakneš in poslušaš in na nek način nekdo na drugi strani proba, a veš, dobiti ta feeling, kakšen je ne, pa to je dejstvo, da vznika mot, ne. Sej zaradi tega tudi v bistvu neke nizkocenovne rešitve, ki pa niso cenene rešitve, to dokazujejo, ne, ker se tudi v tistem segmentu pač oblikovalci in inženjeri trudijo to izboljšati, ne. Lej, poglej, ne, zdaj mi na misel pride, sem glih prejšnji teden test zaključil pa napisal od MGZS-a, ne. Veš, vse njegova notranjost je plastična, ne. Ampak, veš, zgornji rob je vmehko oblečen, ne. Se to je to, kaj je on govoril, ja. B-klasa, ne. Ja, je plastična not. Ja, ampak... Če premerjaš z GLC-em zdaj, veš, se ti zdi, vsa plastika, ki se dotakneš, se ti zdi mehkejša, bolj kvalitetna, ne. Ta je shiny, ta je piano, ta je, ampak je, a veš, pod nohti je pa prazna. Ja, je pa hrsk, ne. Pa EQE, recimo. Spomnim se unga Mercedesa, kuk je bil letnik 89, ki si ga polet vozil, ne. Stari moj. A? Ja, vem, ja. A veš, kakšen prazen občutek, niti slučajno, ne. Ja. Še danes, ko se noto sedeš, si rečeš, lej, tudi sem pa plačal, ampak tukaj je denar naložen, ne. Pa ima 35 let pod pasom, stari. 35 let pod pasom. In to je to, kar jaz zdaj, se mi zdi, se v premium razredu, kar skrilo za to formo digitalizacije, ne. Se pravi, zdaj, če imam jaz dober zaslon, če imam dober vmesnik. Ja. Mingrede, Mercedes je tukaj, stari, top je. Zaslon, pa tle recimo mi ne manjkajo ful fizična stikala, no. To moram pa priznati. No. Kaj je fora zaslona, ne vem. Ne, govorim, da
če že imamo bolj pa manj uspešne rešitve digitalizacije kabine in Mercedes tukaj, pa tudi kakšna Tesla, se mi zdi, da absolutno prednjač po tem, kako dober je celoten sistem izpeljal. Ja, vse to sem jaz tudi pri BMW izpostavil. Ne? Ja. A veš, petica je digitalizirana, skoraj v celoti, ok, na sredinskem grbenu še zmer ostajajo tista stikala pa vrtljiv un za iDrive. Ampak vsen tis, kar je na zaslonu, je tam, ki mora biti, pa na nek način so bližnjice prave, pa tudi odzivnost. Pa stabilno deluje, ne? Odzivnost, a veš, ni tizga, ne, da pritisneš, pa čakaš, kaj se bo zgodil, pa se ti odpre podmeni, pa zamikom, pa tako, klik. Pa struktura, pa vse. Ja. Ok. No, to sem hotel. Nazaj na Japonsko, ali kaj? A ja, mislim, vse lahko na hitrco povem. Jure, jaz sem se s tvojim sodelovcem Blažem poženelom vozu na Ibici, kjer smo vozili to novo Toyota CHR. Meni grede, avto je že pri nas na prodaj, tudi prišla je v finale izbora slovenski avto leta. Nač, CHR je tako zanimiv avto, tudi imaš kar nekaj izbire, ampak seveda vsa je hibridna, se pravi pri hibridu cem na hitr, da gremo čez, imaš ali 1.8 bencinar osnovo plus elektromotor ali pa 2.0, pa imaš pa tudi plug-in hibrida, pa pri 2.0 lahko zbereš dvoj ali pa štirkolesen pogon. Ampak to je klasika, ki je Toyota ponuja, vse skupaj bazira na peti generaciji hibridnega pogona. Jaz bi rad sam to izpostavil, ne, kje še vedno mogoče malo zaostajajo, ne, v drugi vrsti imaš še vedno občutek, da sediš v tanku, ampak v primerjavi s prejšnjo generacijo, to je sem malo boljš. Kluko so... To je koncept tega avta, ja, pač to je drobek, drzen dizajn, hitre padajoče linije in pač rezultat tega je, da imaš ta občutek. Ampak le, oni so se sprijaznili s tem, pač ne, se, to je njihov koncept tega avta. Ne. Jaz sem glih danes, ja. Ker zdaj to snemamo objavo, ta vlog, in pravim, da to čisto vzamemo za kup. Poudaril sem pa še eno stvar, to se mi zdi pa najboljši kompliment. Prvič, dodatno so nadgradili vozno dinamiko, že ta prva generacija se je super peljala. Predvsem se mi pa zdi, da se avto res dobro pele. Tistim voznikom, ki ste malo bolj dinamični, priporočamo opremo GR, zato ker je za eno stopno razlike v tem, kako, bom rekel, je komunikativen volan, kako dobro blaži oziroma kako se lepš naslon v vink, če hočeš malo hitrej. Predvsem se mi pa zdi, da je kabina veliko tišja in v tem pogledu, kako se pele, pa kako je kabina tišja, se mi zdi, da so v njo uspeli spraviti en mečken Lexusa. To je zelo, bom rekel, velika beseda, ker Lexus vemo, da je odstopa zares na vzgor, predvsem pri tišini kabine, ampak ta CHR je res krasna avto, se mi zdi, no, tako. Pa tudi prtlažnik je večji. Ja, res je, ja. Ja. Pa avto je v bistvu celo krajši, ampak je širši, veš, pa tako bolj športno nasajen, pa dobro so izkoristili prav. Jaz sem si ga prvoščil na pol na Vranskem še, pa imel sem ga dva dni, sem se kar dosti prepelil, kot da je zanimiv avto, ne. Ja. Kaj pa, če smo omenjali, veš, da je koni izrasla cena na račun tega, pač, da je boljši avto bolj opremljen vse skup, a je kdo gledal cene? Ja, ja. Joj, mislim, da je tam 32 jurjev pride tale avto, ampak če vzamaš pa Toyota in ta financiranje, Mingrede priporočam ga, ker to sem jaz vzel tudi pri Daretu, ne. A veš, če ti znamka ponud roko, pa če ni nek, običajno ni nekega smotenga, drobenga tiska, vsaj jaz ga nisem imel, je pol pa cena 28 pa nekaj. To se pravi, mislim, da se ti kar krepko spusti, če vzamaš financiranje. Cool. Ej, drugače, ki sem li Hyundai omenil. Sam še ena stvar. To je avto je v poprečju dražji od prejšnje generacije za 300 evrov, ampak ima pa za jure pa pol več opreme. Tako da vse to je trik, ki ga veliko znamko porablja, ampak se mi zdi, da to trik, ki ga ob enem ni neumen izpostavljeno. Pač je pametnejši, naprednejši, par sistemov več ima pa tako. Ej, v trenutku objave tega podcasta smo atmosferci že prevzeli Hyundai Tucsona na eno daljše druženje. Po moje bo z nami ene 2-3 mesece. To veš, a sem ti rekel. A veš, ko prihaja, zdaj prihaja en obsežen facelift? Prav veselim se. Ja. Ta nov Tucson bo bil v garaži zraven ta starega Tucson. To bomo še videli, zaradi tega, ker ti imaš doma Tucsona, sam nimam doma Tucsona. Tako da ta avto bo pri men. Sam si kriv, da nimaš doma Tucsona. Eva je menala avto, sem rekel, Tucson bo. Ja, ti imaš doma Tucsona, veš, jaz sem mogel nekaj zrihtati, da imam tudi jaz doma Tucsona, tako da. Ne, drugače, jaz se ful veselim, no, ker ta avto mi prvo fajn zgleda. Zaštartali bomo v bistvu naše druženje z plug-in hibridom. Ta nekak sede na moj lifestyle, veš, ga doma preklopam na vtičnico, doma čez dan operiram s tisto baterijo. Jaz sem tudi doma vtičnico. Dej,
ti imaš doma že Tucsona. Ja, ampak moram ženo prepričati, da rava plug-in. Veš, še prevzeli nismo avta, pa je že borba. Pa je že grebator, stari. Ja. Ne, tako da ful dober. No? Tako prečakujte, da bomo malo sprot objavljali, kako živimo s tem avtom, kaj se nam kje dogaja. In pa štirka čterbo. Jaz se spomnim, ki je prišel ta avto, nova generacija, takrat in sem posnel vlog in sem ga toliko pohvalil, da me je Fox sprašal, če mi je Hyundai plačal, ker sem to tako res je bil od začetka do konca uno svaka čast. Moram priznati, da meni je dizajn prejšnja generacija Tucsona še vedno ljubši, ker se mi zdi, da je malo bezskladen, da je mogoče malo manj polarizira, kot taj, kar predrzen. Ja, meni je všeč ta katana narezan. Ja, se je čist drugač, ja. Ampak kot avto je pa v celoti super. No. Veš, kaj je meni všeč pri Hyundaiu dizajnu? Pa ne govorim zdaj, ker dizajn je vedno nehvaležno ocenjevati, zato ker pač vsake oči imajo svojega malarja in tudi prav je tako. Ampak meni je sploh pri azijskih avtomobilih všeč mogoče ena stvar. Ne? Mm. Pač avtomobili niso podobni, kaj jajci jajcu. Ne? Mm-hmm. Ti tudi veš, ne? Jaz vozam ta starega Tucsona. Zdaj bo prišel ta nov Tucson in je razlika. In jaz mislim, meni to pomeni. No? Ne bo še, stari, še let, še dober. Ja, ampak govorim ti tega, ko dobimo na test, pa tega, ko imam jaz doma. Ja, pa facelift doma, bo, ne bo nova generacija. Ja, pantje. Facelift, ne? Čas, ja. Pa še facelifti, pa nove generacije so fajn. Zato, ker tako sem jaz svojega Tucsona po cen dobu, pa je res dobro avto, še vedno, ne? A ti imaš dizla, ne? Dizla, ja. Okay. Ampak resno razmišljamo o plagi in hibridu. Ne? Drugač, če ostanemo v Aziji, pa če ostanemo pri klasiki, ne, jaz sem vozil en avto, vsakič, kaj dobim v roke, se pač nadušam na tem, koliko je lahko nek preprost avto, še zmer dober avto. Kaj pa? Ja, lej, ti bom tako povedal. Ko so drugi zmanjševali prostornino motorjem, so oni ostali pri temu, da zagovarjajo svoje. Ja. Ko so drugi dajali turbine not, so oni rekli, mi ne damo turbine not. Ko so drugi šli v digitalizacijo, so oni rekli, ne, mi bomo ostali pri fizičnih knofih. Zdaj pa povej, kjer avto je. Ja, Mazda, stari. Ja, itak, da je Mazda. CX-5, CX-3. CX-5, ko sem vozil. CX-5, ko sem vozil in, lej, točno to, lej, vse to, kar oni zanikajo oziroma rečejo, mi gremo po svoji špuri, je meni všeč pri tem avtu. Stari Mazde so meni tak, ne guilty pleasure, ampak tak pleasure mi je Mazdo pela, da... Pa še ena stvar, ki v bistvu se spet vrnem nazaj na tiste plastike pa to. Glih hotel sem reči. Točno to, ne? Da se oni zavedajo, plastika mora biti dobra plastika. Tam, kjer je usnje, naj bo usnje. Naj ti prst pade noter v tisto usnje na armaturki, da se pogrezne not. A veš, knof naj ima svoj klika, ne? Uh-huh. To, da v bistvu se subtilno dotikajo premiuma je meni, tok dober feeling v avtu, da ti sploh ne znam povedati. Mislim, ko so te ta nove Mazda sedeš, pa ne sem... Od trojke naprej, lej. Ja. Pač, in pa tudi to, ne. A veš, oni se držijo, mi se doskrat skoncentriramo sam na motor pa menjalnik, ne. Ker pač je kle res največje odstopanje. Ampak oni, naprimer, lej, zaslone njihove poglej. Ti, ko speleš, nimaš več kaj čačkat po zaslonu. Uh-huh. To me je malo zmotil, če sem iskren. Mene pa ne. Ker z sredinskim vrtljivim stikalom, ki so ga imeli v času, vsi avtomobili pa je ergonomsko štimal. Ja, ampak kaj veš, imaš ti desno meni, imaš levo meni in potem moraš tako preklapljati najprej na levo meni. Moraš uni stikalo moraš dati najprej un premik v levo, potem moraš iti gor, dol. Tako, nekje bi se lažje mogoče, bi se prej znajdel na zaslonu. No. Lej, vem, kaj govoriš, vem, kaj zagovarjaš, ampak tako... Če sam gledam na intuicijo, mi je mogoče vse en lažje, kdaj je pritisnut na zaslon. Ampak lej, če pa avto stoji, pa dela zaslon. A veš, se pravi, zaslon ni netačo, ne? Mm. Pa zaslon ni velik 8 kvadratnih metrov, ne? To mi je tudi všeč. Ja. Mislim, spet se ko sedeš v tem azde, se tako prav voznika počutiš, ne? Mm. Ne? Prav, ok, zdaj sem pa jaz, ta avto pa cesta, ne? In... Pa ta dizajn je še zmer živ, stari. To je meni noro, ne? Stari, CX-5 je po mojem mnenju en tak, vse vemo, da smo dobili letos CX-60, min grede z top 3 dizelskim motorjem, zdaj le ponudbi, če mene prašaš, ampak CX-5 je po mojem mnenju Mazdin totalen sweet spot. Mm. Dovolj velik avto, ki se pele krasno, ki imaš mal old school občutka, obenem je avto valjda sodoben, fajn avto. Res. Ta podcast bo čist azijski. Ja, ker jaz imam tle še kaj zapovedati. Dej povej. Ne, jaz sem vam še nekaj moram povedati. Ne, ne. Iz novoletnih prazen, ko malo nazaj prita. Ja? Ko jaz sem bil na Kenshiki forumu. A ja, se res.
Jaz sem bil v Bruslju na Kinshiki forumu od Toyotinomu visokotehnološkem salonu pravzaprav. Ti pa Šebal, ne? Ja, pa še na par slovenskih medijev nas je bilo, smo bili kar močna zasedba. Za podcast sem se zmenil z enim ful zanimivim človekom. A res? In pride 4. januarja za tole mizo. Super, več cool. Ne bom povedal sem, da boste nazaj prišla iz smučanja, pa iz vseh, kar ne vem, kaj planirate. Aha, Saša je zdaj že debel. Jaz prijem, sam ne vem, upam, da nam s kakšnim gipsom prišel. Dobro, lej, važno, da si kles. Ja. Se tukaj imamo pa veliko, bomo že kako te upeli v strop ali pa neki, ne? Ja, jaz vem, kdo je to, ampak ne bom, ali smo raje štih, ne? Nič ne bomo povedali, sam jaz. Ne, lahko pa povemo, da tako, kakor je pač... Mislim, da, Slovenci nimamo ja. Človeka, ki bi bil više v avtomobilski industriji. Ne? Pa smo imeli Želešnika pa Kormana v podcastu. Ja. Tako. Cool. Pa ful je avtomobilski nadušen, s to me vedno znova in vedno znova zapadeva v tiste debate. Ja. No, da je zdaj pa nehi. V glavnem super model. No, sem še na Kinshiki forumu, mislim, da se danes izteče embargo. Velik stvari bo, ne? Kaj imamo, kakšne nove baterije? Kaj imamo? Največja novost bo končno pridejo te solid state baterije, ki smo jih napovedovali, čakali. A mi, daj mi povej, da sem 6 let star, prosim. Ja. Ja, solid state baterija bo tako, ne? Končno. Ne? Se pravi, govorimo v letu 2027-2028. In zdaj, kaj je največji napredek, se pravi, hitrost polnjenja, pa seveda energijska gostota, s tem, da energijska gostota spet ne tako drastično velika hitrost polnjenja, pa ja, ne? Kaj boš v 10 minutah pak praktično celo baterijo nabutil, ne? Kaj je pri priključnem? Dokončej. Uh-huh. Dala si pa dregnu. Ker povej, pa bomo... Solid state baterija pač prenese manj toplote zgenerira, zato je moč polnjenja lahko še večja. Uh-huh. Super. No dej, ko so kolikrat si polno, tako, kot ti piše v nekem prospektu, katalogu, kakorkoli na spletni strani, baterijo lahko napolnite, kako sem se prav zapisal, preka mi je šlo malo na živce. Baterijo pa je možno napolniti v približno 30 minutah. Ja, jaz vedno odpolnem parkulandi na tamočni petrolovi pumpi. Zato, ker sem velik na avtocesti. Ja, zakaj mi zdaj ne verjameš? Ne verjamem ti zaradi tega, ker prvo nikoli ne potegne, že s tem stavkom je vse narobe. Baterijo pa je možno napolniti v približno 30 minutah. Ne, danes jo ni mogoče. Ni omogoče. Do v 30 minutah jo boš napolnil, če je vse tako, ko mora biti do 80%. Ja, kdaj je vse? Daj ti un pik moči polnjenja. V mogoče 3 minutah pri 50% baterije. Ne bi se strinil. Kaj glih tale Ioniq 6, ki ga vozim, zelo bogato film. Okay. Koliko avto pa je še z 800 voltno strukturo? Trije. Trenutno trije. Štirje. Dobro, jaz sem Porsche, si ta stavki izpisal z enega avta, ki nima... Čakaj, še enkrat. Ne? Solid state baterija bo reševala problem polnjenja pa dosega. Zato, ker če tu kar skozi govorimo, da se bodo ljudje hoteli z električnim avtom tudi na večje razdalje voziti... Pa dobro, v odstotkih mi povej, kaj to pomeni dosega? Bo šel za 20% gor, kje smo? Ja, recimo. Za 20% zihar. Ok. Dobro, pustimo... Pač govorimo zdaj o 1000-kilometrskih dosegih, ne? A veš, ja. Jaz pa govorim zdaj o teh trenutnih baterijah in o teh, v bistvu, to so reklamni slogani, no? A veš, in to mi gre na živce. No? Ja, pri določenih avtomobilih in izdelovalcih, men BMW je tudi filo skos nad 100. Mercedes mi je na uni polnilnici filo skos nad 100, v oknu od 20-80%. Lej, če si velik na avtocesti, če delaš to kilometrino, ti je taka... Nimaš sploh električnega avta, nekaj ure, zaradi tega, ker če si velik na avtocesti, če delaš to kilometrov, ne filaš na ultrahitrih polnilnicah, ker uničeš baterijo, pa zaradi tega, ker ti je to enkrat dražje, kot če bi tankil dizel. Ne? Tako da prvo izjemoma tankaš na teh polnilnicah, če imaš tak avto. In vem, kaj je koncept električnega avta, da ga filaš doma, da ga zjutraj odklopaš polnilca, da ga zvečer pržgeš. Ne? Ampak vsen, oni probajo dobiti folk s takimi reklamnimi slogami, na fili avto pol ure. A veš, oh shit, zdaj bom pa jaz kupil ta avto zaradi tega, ker ga bom vsakič na filu v pol ure.
Ja sem, lej, to ni pač prav, sem, ne zdi se mi prav. Ne strinjam se s tem, da pač ljudje, ki imajo električni avto, niso veliko na avtocesti. Jaz sem na to polnilnico hodil cel poletje, zato ker sem tudi v Zavorci iskal in sem se tam pogovarjal z ljudmi, ki potujejo z električnim avtom. Ja, potujejo, ampak grejo na počitance. To pomeni, da grejo enkrat na pol leta grejo na tako potovanje. Ja, sam tam je še 5 ali pa 10 štekerjev zraven, ki ima 22 kW izmenični tok, pa so bile vedno zasedene samo hitre polnilnice. Ja, ker polk pride v trgovino v Kulandijo za 2 uri, pa pusti avto tam. Ne, te so prazne. Govorim ti, da so bili zasedeni 4 priključki DC polnilnice. Lej, ne vem, zakaj si zdaj obrnil ploščo, ampak absolutno si se vedno vsakič strinjil z mano, da z električnim avtom nimaš kaj delati na ja. hitrih polnilnicah. Pač ja, ampak... Uničuješ baterijo, takrat je absolutno rešuješ problem. Rešuješ problem tist trenutek, ki ga moraš rešiti, ampak lej, pač ultrahitre polnilnice so sam za rešiti problem. Ja, vas... Ampak na živce mi gre, jaz izhajam iz tega slogana, napolni avto v pol ure. Pač... Ampak solid state baterija bo temu namenjena. To je zdaj drugo. To je zdaj drugo. Mi se pogovarjamo o solid state bateriji, ne? Nehal smo se pogovarjati o solid state bateriji. A veš, jaz če bi imel električni avto, ga tudi ne bi vsak dan filal na 100 kW. Itak da ga ne. Normalno da ne. Ja. Ampak če bo pa baterija to omogočala, ne, se tudi mi zdaj nimamo patologije baterije, ki je bila, ne vem, ki jo je uporabnik uporabljal sem na avtocesti. Zato, ker je bilo pač tu v končni fazi tudi nemogoče, ne? Ne, pa prosim, da se ne bo zdaj električni lobby vsu name. Jaz imam doma električni avto. Ja, pač, jaz uporabljam električni avto in zagovarjam na ta način e-mobilnost tako. Ja. Za vsak dan v malem električnem avto, da ga filaš doma na lastnem štekarju. Ampak se pa absolutno zavedam prednosti in slabosti električnih avtov na ta način, da ne moreš me dobiti na ta slogan. Jaz ne bom vsak dan filil avta v pol ure. Se tudi zaradi tega mi vedno tudi storje objavimo iz hitrih polnilnic, da ljudje vidijo, kakšno je dejansko stanje. Ne? Sploh v teh temperaturah pač tako, ja? Ne moreš ga filati vedno na 250 kW pač, in ne moreš ga filati od nič do 100. Tako, taki slogani bi rabili 10 zvezdic zraven, ker v praksi je to vse drugače. Lej, jaz sem to tudi že rekel, ne? Pa tudi nalimo si tega vina, ne? A veš, Dieselgate je bil baje avtomobilska laž stoletja, ne? Ma, daj, stari človek. No, res je. Ampak res, ampak zdaj pa razloši, a veš, ta VLTP električnih avtov, pač te porabe. Jih tu hočem reči. Koliko se pa tle laže? Tle se pa laže vsak, ne? A veš, tam smo šli v grame CO2-ja, pa nič ne, cela... Dvajo. Tam je bil problem dušikov oksid, ne? Ok, ja, pa tudi poraba, ampak govorimo o nekih minimalnih porabah, da so pač elektronko motorja prvili tok, da so prikazali mal drugačno porabo in je bil cel halo. Zdaj mi pa pokaže avte, električne avte, ki se potem VLTP-ju vozijo, ja, kakor se. To smo zanič, uvodnik pisali v motorvi in so tudi skočili vsi električni verniki, kaj se gremo, ampak to je dejstvo. Lej, ti avtomobili ne dobijo na normalni uporabi, tako kot so ljudje se vozimo in uporabljamo avto, noben ne doseže praktično obljubljenega dosega. In noben ne doseže polnilne moči. Pa to niso mala odstopanja. Ja, ne, niso, Če smo pri Dieselgate-u govorili, da se je Volkswagen grupaciji, so se obesali na jajca zaradi parih gramov izpusta, pa ne vem, nič cela 3 litre goriva, ne? Tle govorimo o, ne vem, jaz bi rekel 50% višji porabi. Ti boš poprečen doseg, ja, če se boš vozil v eko programu, pa po avtocesti 100. Ne? Jaz sem vsak dan, z vsemi električni avtomobili sem vsak dan na avtocesti med Ljubljano pa Novo mesto. Pa še zmer prepozno prideš. Ja, to je itak, ampak hočem ti reči, da je razlika med tempomatom na 110, 120, 130. Eksponentna je. Noro, kako raste pol pri električari. Pa, ko damo še jutranjo temperaturo -6, ne? A veš, tudi tu smo, tudi zdaj en članek pišemo o izgubah zaradi mraza, tak bo malo bolj poglobljen, ampak, a veš, lej, tudi če avto ni, če nima vklopljenega predgretja, da sam, super je električen avto, tudi po zim, ker sva se glih dan zjutraj pogovarjali, ja, tako je to. Ja, se greš, ja. Sploh s toplotno črpalko pa to, ampak dajte ljudje uporabljate predgretje, ker tudi baterija, Če so celice fajn mrzle, porab nezanemrljiv del energije, da se ugreje na delovno temperaturo, to je prvo. Drugič pa, mogoče kle še eno svet, ko bo komu rešil
električno mobilnost. Zdaj, ko bo čas potovanj raznih novoletnih, pa se bo kdo na kakšno letališče odpelil, pa bo kakšen štav padel, pa, bo, pa ne bomo jo čas ustaviti, pa filati, pa se bo mogoče na letališče pripelil z 18 ali pa 20% baterije, pa pol avto pustil za en teden tam. Taka zadeva lahko vod v tako imenovano globoko izpraznjenje celic. Ne? Da ti del baterije odpove, da se zaradi mraza ob tuk spremeni in kemija in celica, da enostavno umre. Ne? Hmm. Ne cela baterija, ampak del celic, ampak pol je problem to popravljati. Ne? Kako pa rešiš to recimo? A moraš, dejansko moraš avto odpeljati z vleko? Ja, ali lahko šokirati baterijo na nek način? Ne, ne, mislim, to je odvisno od avta do avta, ampak velika večina je tako, da ko pride do globoka izpraznjena, enostavno ti ne moreš baterijo zbuditi, no? Ampak ne moreš jo nafiliti. Kako ima pa pri Hyundaiu modularno rešujejo to, Jure? Kako je s tem? A to ni povezan s tem? Ne, pri Hyundaiu tudi že na slovenskem servisu znajo baterijo odprt, pa zamenjati posamezno po celici. Ampak posamezni to je sklop ja. Modul, ne? Ampak tu servis pol tacga je, če se to zgodi. Ne? Jaz, moj nasvet bi bil, da če boste avto pustili na letališču ali pa na nekem parkirišču dlje časa ob nizkih temperaturah, da najmo, na najma noter saj 40% zaloge energije. Ne? Ker pol baterija sama sebe termično lažji zaščit pred takimi stvarmi. Pa tu še posebej velja spomenuti na vse tiste, ki ste kupili električno kolo, ne? A veš, zdaj je nek kolo električen pustiti, sploh tist sreče je velik električnih koles takih, da lahko baterijo daš z okverja, pa jo daš na toplo, ne? Nekam na hodnik ali pa tako, ne? Če pa zdaj ti kolo pustiš električno v garaži, v neki mrzli kleti, celo zimo, se pa zna zgoditi, da bo spomlad, ko boš pa ti hotel zalaufati, pa na krim skočiti ali pa na nanos, da bo pa niti ena črtica se pokazala. Ej, drugač pa to nisem po zim, ne? Meni se je to zgodil po let s Teslo Y. No, to... Kaj? Ja, jaz sem prišel na letališče, sem pustil avto na letališču lih nekih okrog 40% in je avto imel v bistvu varovalko, da se kabina ne pregreje, ne? Ja, in ti je kuril energijo, ja. Ja, plus to, da je imel nadzor okolice prežgana, ja, ne? Ja. Se vsakič, ko je nekdo približil avto, se kamere prežgale in ja. So začele snemati, ne? Oziroma, on je bil skozi v nekem stanju pripravljenosti, se pravi, neka grafična kartica je v ozadju laufala, plus to, da se je klima vsake tok časa prežgala za to, da skladi kabino, ne? In v nekem trenutku jaz za foro pogledam pač Tesla app, ne, pa vidim, da je avto sam še na nekih 17% baterije. Tako, kaj? Kako sem jaz doma odpelil? In na srečo sem pol vse to ugasnil nadaljavo, ne. Ja, sam ti si imel srečo poleti tudi, če bi avto čist prazno, ne, ne bi prišlo do globocega izpraznega celice. Ja, to res, bi pa bil, ja. bi mogel vsem zadevo nekako drugače še. Tako je, pač na Brniku imajo polnilnico, no, ampak vsem, ja. E, drugače pa, če gremo še mačke nazaj na Kinshiki forum, pa pregled baterij, ne? Kar je meni všeč pri Toyoti, ne? Kaj včasih se je zdelo, da Toyota ima v leru laufa, kar se tiče elektromobilnosti. Ne? Pa tudi, kar se tiče Evrope, praktično tri znamke so se zarej z vodikom zdaj ukvarjale. Ne? Zdaj le prihaja ena velika investicija strani Evrope v vodik kot eden od energentov prihodnosti. Infrastruktura ali razvoj? Infrastruktura in razvoj. Ne? Kar se pa baterij tiče, ne? Mi je bila pa zelo všeč Toyotina filozofija. Ne? Oni so, zelo dolgo sem se tamle z enim strokovnjakom pogovarjal predvsem o ceni energijske gostote. Oni bodo šli v tri različne forme. Ne? Solid state, ki bo bulletproof za vse tiste, ki se hoče voziti, tako ko se danes vozijo na fosilna goriva. Pol bo znatno izboljšana nadgrajena litijonska baterija, ki bo nekaj vmes, pa boš imel pa tudi opcijo cenejšega električnega avtomobila, ki poblubljajo, da bo cena baterije šla dol za 40%, glede na danes, ne? Se pravi, boš imel tri različne stvari. Lahko boš imel elektromobilnost, kot jo ti hočeš, pa jaz hočem, lahko boš imel high-tech elektromobilnost, ki boš pa šibil na elektriko, pa prihaja pa še vodik. Ful dobro. Ej, ampak hotel sem sam reči, veš,
to je točno tisto, kar se mi pogovarjamo. Kaj ima novinar od tega, ki ga pošljajo na mednarodno predstavitev? Le kaj Jure vse prinesel nazaj. Ja. A veš, neke znamke, ki pa ne pošiljajo novinarje na, na mednarodne, si pa mislijo, ale, se bo itak doma vozil ta avto, ki ga bo itak, ki ga bomo imeli v tih izlotja. Glih Šebeljem sva se pogovarjala, kako je to tam pomembno. Ne? Lej, tam sta prišla dva Lexusova in top inženirja s prevajalcem. Ne? Šebelj je dvignil roko in rekel, solid state baterija, mene zanima vse. To. In pol ni bilo bullshita, ni bilo teh marketinških stvari. Ona da sta se postavila in odgovarjala na, na vprašanje. Ne? Veš, in sta točno povedala, ja, to pripravljamo, ne moram v tem trenutku tu pa to povedati, ampak bistvene stvari so, so se pa povedale in zgodile. Mislim, jaz kar živčen rad. Avtomobilske znamke, ki se odločajo, vsak ima platno pa škarje v rokah, to je treba podarta. Ne? Veda, delite kar, delite kar čte in jaz razumem, da avtomobilske znamke na ta način tudi vrčujejo, da novinarji ni treba letalske karte kupiti pa hotela plačati. Jaz to vse razumem, ampak jaz mislim, da takšne avtomobilske znamke posledično siromašijo vsebino vseh tistih, ki govorijo o njih in to posledično ne pomeniš dobrega. Zagotovo ne, zato ker manj na konc dneva so prekrajšeni vsi tisti ljudje, ki jih avtomobili zanimajo in ki avtomobile kupujejo. In ti več argumentov kot novinar, več argumentov, več znanja imaš, boljš lahko delaš vsebino in jaz mislim, da to zagotov ni fajn, pa ne zato, ker bi jaz hotel še 15 dodatnih letov na let, ker boh ve, da jih ne rabim, ker sem razstreljen tle med Ljubljano, Mariborom, pa 100 stvari se mi še vmes dogaja, ampak sam pravim. In general, jaz mislim, da je to absolutni no-go in da avtomobilske znamke, ki novinarje z različnimi izgovori ne pošiljajo v tujino v stik s tistimi, ki te avtomobile delajo škodo same sebi. Točno to. In največji paradoks je to, da vsaka tiskovna konferenca, recimo sploh teh znamk, se začne na ta način, da se pohvalijo z uspešnostjo prodaje, da povejo, koliko je v bistvu doprinos novinarjev pomemben k temu. Ne? In hkrati ti pa rečejo, lej, sorry, ne vem, A veš, konc koncu že sam se pozameš stran še en dodaten kanal ali pa eno možnost izpostavitev enega produkta. Stari, jaz ne drkam na to, da bom sred zime, ne vem, neki delo, zato kaj 17 stopin tam pri nas, pa minus 7. Se nimaš stari, neč od tega? Seveda, da nimam. Mislim, imaš kaj, jaz imam vsebino od tega, seveda. Ampak lahko prepeljete te inženire na gospodarsko razstavišče ali pa stari, neko hotel tle v Ljubljano, pa se gremo tudi pogovarjati. Se sploh ni fora to, da ti greš nekam. No? Se fora je, da si ti v stiku. Je pa ta filozofija čist preprosta. Ne? Lej, en tak kenšiki forum, ki ti res da, pa tudi mi damo pol tu naprej ljudem, ne? Se to ni... Kaj pa zdaj delamo? O tem ti govorim, ampak to je čist preprosto. Lej, avtomobilski svet bo sem še bolj kompleksen. Uh-huh. In ljudje bodo kupili tisto avto, ki bodo v njem poznali vse. Uh-huh. To je čist preprosto. Ker če boš ti nekaj vejo, lej, če jaz dvignem na tiskovni konferenci roko, poprašam, zakaj je en avto ima štirkolesni pogon omejen do hitrosti, ne vem, 190 ali pa 195 km na uro, pa zakaj na nadmorski višini dela ali pa ne dela, pa mi pol un reče, produktni vodja, ki naj bi vedel vse v tem avtu, reče, ja, dobro vprašanje, ne vem, mislim, sej, veš, jaz ne moram vsega napisati. Ampak, če mi na Instagram odgovarjamo ljudem vprašanje, če pride klic v redakcijo, je fajn, da ti to veš. Ne? Predvsem pa mora znanka znati pojasniti, zakaj se to gre. Ne pa, da pol ti reče, tu bomo pa vprašali principal in jaz sem takih odgovorov dobil, veš, koliko se vprašal principal? Mogoče v 10 letih sem 2. Zastavil sem jih pa saj 200. Ja, vem, ja. Ko si pa ti na dogodku povprašaš inženirja, lej, ti dam še en primer skinšikija. Naredili so prototip Toyota Hilux na gorivne celice. Dva inženirja, totalna carja. Vse, pokazal je 300 novih prototipnih delov, smo dal naredili, da smo lahko iz Miraja predstavili sem, hočemo pa zagotoviti vsem uporabnikom naših terenskih vozil, da se bodo posod počutili tako suvereno s tem avtom, ko se danes počutijo, brez polnega rezervoarja dizla, ne? In jaz sem gledal rezervoarje od spod, ne, 700 barske, 3 velike tube, ne, sem rekel, a je prostor za kardan. Prav ta hip, ne, ampak rešujemo to.
A veš, ker sem rekel, ja, pa kako boste to rešili? Bo še mehanski pogon tako je, ali boste se odločili odsprej dati, ne vem, elektromotor, da bo... Je rekel, ne, vse opcije bomo pretehtali, ampak moja naloga je, da Hilux naredim tacga, ko so ga ljudje navajeni. In ti se s takim človekom, ko se pogovarjaš, on te ne gleda, on nima neodgovorjenih vprašanj. Ne? On ne reče, mi bomo pa sredinski diferencial predstavili, ali pa nimamo placa. Ne, mi vemo, kje se Hilux voz in mora se voziti. In to so v teh... Lej, in to bo mene naslednjič vprašal gradbenik. Jaz sem ga vprašal, a bo na vodik Hilux vleko 3 tone pa pol težko prikolico? Mhm. Je rekel, to je nosilnost, vleka, pa terenske zmogljivosti so 3 najpomembnejše stvari, zato mi razvijamo ta prototip. Mhm. Ej, a Cybertruck sta videla? Stari moj, kva je hud, ej. Mislim, meni je, toliko je nor, da je hud. Fajn. Ja. Tep niš več, ne. Mislim, malo mi je žal, ne. Da ga ni tukaj, ne, ampak pedestrian loss, safety, varnost, pa to ga navš videl v Evropi. Mislim, ni mi hud, če govorimo o dizajnu, mi je tako. Meni je pa hud, ne, všeč. A škaj mi je všeč? A. To, da je iz jekla. A si ja, videl, kako brcajo v avto, pa ja. Se mu nič ne zgodi? Ja, sve bulletproof ne bi bil, ne. Ja, to mi je všeč. Ostalo pa ne, težko rečem. Pa vsi smo videli luno reklamo, kako je Panamero nažgal v drag race-u, pa zadnji imel na prikolci 911. Okay, 911. 911 je nažgal v drag race-u, pa zadnji imel 911. Ne, to zdaj ni res. Zadnji imel 911, sam ni dirkal pred 911. No, veš, kaj bi jaz? Dirkal je pred 911, človek. Veš, kaj bi jaz rad sem rekel o tem v Cybertrucku, ne? Itak si NASA človek, ti ne bo všeč. Lej, ne, men lahko govorijo, kar hočejo, pa tale ambush marketing, ki so se šli iz prikolca v Porsche v zadej, pa to ne. Yeah. Elon, če zdaj poslušaš, daj dobimo se v Namibiji, ne. Pa dajmo enega Hiluxa zraven. Ja, pardon, ja, 911 je bila. Ja, dajmo enega Hiluxa zraven, pa dajmo un prelaz van zil, pa dajmo uno tablo 800 km brez ničesar, ja, pa ne, da vidimo se. Ja, to ne moraš, ja. Se naj bi imel res švoh zadnjo premo, pa ne vem kaj. Tako, naj bi bil ja, dost ja, papirnat, ja. No. Pač ampak, tu je, lej, tu je... To je šminka trak, no. To je tako, ko plaid modeli, kar lahko. Ja, ja se to je auto ni za teren. Čeprav un rolo od zadnje je dobro, si bil, kaj lahko skačeš po roloju. Ja, ne vem, ne moraš pa en metr dr upelet, ne, en kubik. Jaz mislim, da lahko. Ja, bomo videli, če bo prišel sam. Boš probil? Ja. A mi boš prepelil v meter bukovi? Še ti bom prepelil, samo če bo šlo, ne? Ja. Ja, dobro, ne? Ok, a smo... A jaz še imam, še. Dej, ajde, kaj imaš? Najprej bom, predem povem, spet bom pizda, ta štrom je res povsod, ne? Dobar, zakaj spet kovneš? Prvič danes, no, pa nehi mi težitno, kaj si nesramam do mene? Dej, ne biti nesram, nek ta biti nesram na enda druzga. Ja. Ne, imel sem na testu Lexusa RX 500H. Ja, jaz tudi enega. Danes dominira ta BMW pa Lexus, besem Toyota Lexus. No, še neki. A vi dva vesta, da imamo v družini, da smo dobili, en Lexus je prišel v mojo družino. Moj brat ko? Je dva avta zapored, ki jih je kupil. A ni več pri Land Roverju? Ja, je zdaj prešaltil, pa je rekel... A je v dost masnih madežev. Ne, so bili kar zanesljivi, no, razen tata za enega, zdaj ga je začel sred. Ne, ampak je razmišljal tako, ok, jaz bi rad prešaltil, dost imam Land Roverja, pa je pa gledal Mercedes za GLE, pa GLE Coupe, pa je pa vmes nekaj imel avto na servisu, pa sem rekel, daj probi za foro Lexusa NX, pa je vozil NX-a en mesec, pa je rekel, ok, ta avto je meni premaker. A pa je bil redni servis, kad prednjem servisu ne, ne rabiš na domestnega avto. Ne, ne, šlo je, en mesec umor. Kako ga je prečitil? No, pa je vozil en mesec NX-a in se je napalil na Lexus, pa je pa imel nek odmerjen budžet, si ga je dal, no, in je kupil prejšnjo odhajajočo generacijo Lexusa RX 2021 in zdaj ga fura, jaz sem rekel, od oka mesec in je rekel, da to je pač iz druga zgodba. Hočem reči, da ga... Štak? Ne, hibrid, nič ni šestak. Je, ne. Šestak prejšnjo generacijo. A je? Ne, kaj? Je, prejšnjo. Ja, ker ta nima zdaj, veš, ta ima manjšo mašino. No, super auto je ono. In je ekstra mega zadovolj, ne sam, ker prav stari ta auto mi 3 litre manj žre, pa Mercedes bi mi 5 več,
ampak tišina, pa čist druga špura. No. Ne rečem, da z Mercedesom ne bi bil zadovoljen, ampak ne, pa še mu sprememba. No. Pa redne servise bo rabil delati brez nadomestnega vozila. Ne? Redne servise. ne, drugače pa tale, dej ugasem to uro, no, piskati tako, stari. Znam. Znaj, rekel model. Pa pa ti avte testiraš. Kaj je zdaj to? Boš jaz sam, nehi se spravljati nanga, no. Ne, ej. Jaz ne testiram pametnih ur. Poznamo pa take, ki znajo testirati in pametne ure in avte in bagre in kosilence, vse znajo testirati. Ej, v glavnem tale 500 štirvalnik, ne, ampak veš, mislim, ne, če veste. O kjer zdaj govoriš, o bratu? Ne, v temu, ki sem ga jaz vozil, no. To je kjer? Ja, RX 500. Ha, F, okay. Sport. Ta avto je bil tudi v izboru za slovenski avto leta, mi jim grede, ne? Ja. Med kandidati. Obstaja kakšno odprto vprašanje, kle. Moram reči, da... o tem, koliko so jih prodali, pa če si... Ja, ne, ima nov štirkolesen pogon, direkt štirim upravi pri Lexusu, vseh kojeno skupaj je kot 371, vse lepo pa prav. Kaj sem hotel reči? A ja, to je prvi Lexusov hibrid z turbo mašino, na čist nova mašina je, 2.4 bencinar, turbo, leti kasneta skjera, predvsem pa res, te Lexusi so na drugo vižo, ki prije do tišine kabine pa tako naprej. No. Pa ful dober zgled, tako tak darkerski, tako... Ja, Black on Black je bil varianta. Ja, ful je bil hud. To mi je krasno. No. Čeprav meni nos prejšnje generacije, to, kaj tvoj brat kupo, mi je lepši. Ne, mene pa ampak ta. Ampak to je stvar okusa. Ja, jaz sem pa hkrati vozil enega Lexusa, si si videl, ne? Ja. Enega, ki je dosti bolj upadljiv. Pa... Kaj koncepte na avto, stari, v dozadi? Pa sploh v tej dvobarni kombinaciji dobro zgleda. To je ta RZ450E, ne? Popolnoma električen, v bistvu, kako se temu reče, tehnološki bratranc tega Subaruja pa Toyota. BZ4X. BZ4X, pa kaj pa je tudi? Solterra. Solterra. Ja, zanimiv avto, no. Predvsem, ok, to sem že izpostavil, kako zgleda, ker ga res opaziš ga na cesti. Pa še ta dvorbarva kombinacija je bila, ne? Ja, meni sem rekel, ja. Huda, si naredil kakšne fotke hude, nisi sem, še objavil. Sem, to bom še objavil. Pač, ne vem, pa ta neka bronasta barva, prav žariven, pa po noč, kako seva. Ja. Tako prav hudo. Drugače pa 313 konjev, pa 71 kWh baterija. Range, rečemo tam realnih, ne vem, okrog malo manj kot 300 km, kar mu je tako malo, ne? Mogoče malo premalo, zdaj spet za koga, ne? Ampak se nafila v pol ure. Ne, nafila se v pol ure. No, okej, okay, ja, poje naprej. Naj bi se. Jaz sem se za tabo vozil, ker se sti pred mano vozil, zato sem bil za tabo. Ampak res, dizajn tega avta je za popizditi. Pa ne sam dizajn. Kako je razjasno zdaj, zakaj se za tabo vozil, ker si bi ti pred njim? Se tako je vedno, veš. Stari, tebe čaka briljantna politična karijera po zaključku avtomobilskega novinarja. To je moj cilj. Ful lepo znaš povedati nepomembne stvari. Ja, nič ne povedati. Vozil sem se pred tabo, ker se je Saša vozil pred mano. Poglejte, če se vozi Saša pred vami, se vi vozite za njim. Ja. In ker ste za njim... To je to subtilno podjebavanje. On je prijazen, ampak te veš, kako te prca na ta način, ne? Ja. A vidiš ti to? Folka, vidite vi to. Kdo je zdaj ta glavn? Mučki. Ja, mučki provokator. Mučki provokator. Pa zdaj morava vedno dodati na koncu. Rada te, mama. Ja. Jaz svoj imam tudi rad. Čakaj, misel sem ti ukradil, prosti. Nisi mi ukradil misel. Vse to je on izpostavil, to pri Lexusih, v bistvu ta tišina kabine, ta počutje, da si ti not, a veš, v kokonu teh fajn materialov, ja. Mehkega usnja, mehkih stikal, debelih šivov, a veš, Ta feeling je res fajn in če se spomnem Solterre ali pa tega B4 z XM, tako, a veš, tega feelinga ni noter, ne? Tle Lexus pa vse to doda, ne? In je bilo, res je fajn feeling noter, no? Mi je bilo pa všeč to že na tiskovni slišati, ko so rekli pol za tega, ko sem ga jaz vozil RX-a, ne, 500H, to je pač vrh ponudbe prniha, ne? A pol tam ima tudi CVT menjalnik, ne, tle so pa, kle, veš, za vse je CVT menjalnik dober, tle so pa rekel, a ja ne, kle smo dali pa klasiko šeststopensko avtomatko motor, tako, uno, we know what you're trying to say, tole je vrh ponudne bomo, da kar in krasno dela sklop, no, jaz sem se, Lexus ima deklarirano porabo koliko 8 litrov, ki je velik pa težek stroj, pa jaz sem se vozil z 8 oziroma manj, tako res, stari, nimam kaj. Lahko gremo še malo v Brusel nazaj. Daj, pa, lej neki ručka odšela. Daj, še enkrat povedi ime tega foruma. Kenšiki. Kenšiki. Ej, ampak veš, kaj je najboljš, ne? Kaj ni piškoti. Noste mislim, da sem tam sem na elektriko.
veš, v kjer avto sem se šel najprej vsest. V Dakarski pick-up truck? Ne, on je bil zaprt. Kjer ga pa? Drugač bi se šel van ga najprej vsest. To novega Land Cruiser. Stari, ta avto bi že počas moral biti na vrsto zapelat, Jaz sem, ja, tamuja, veš. Lej, ja. Jaz odkrito priznam. Pa mogoče bo kdo to razumel kot reklamo, ampak le, jaz, če bi zdajle loto potegnil, ta avto grem kupit brez da sekundo pomislim. V Kinshiki forumu sem ga pa gledal in pol, ko sem dobil... Rabeš, v redu je. V Kinshiki forumu sem pa ga gledal in takoj, ko sem dobil priliko, sem odprl vrata, se noter vsedil na sredinsko konzolo pogledal. No, stoj. Ja, če, kako ješ pa rezu not? Ja. Ne, zdaj je tišin. Se bom. Ti, kar govor. Čakaj, zdaj pa ne, no. Evo, zdaj pa lahko več. Je. A si niko napelil bokser? Ja. Ha? Ja, ga vidiš, kako je snel, stari. Ja. Niko, kaj ne nafilal pol ure? Vidiš, kaj Nikon dela? No, in jaz zagledam tega Land Cruiserja, ne, tako prav klico me je, a veš ono, ko si gledal gospodarja prstanu, ko Frodo ta Mordor kliče, pridh me. In tako, veš, rej, un tam, ne, pa pridem jaz do Land Cruiserja vrat odprem, se noto sedem, takoj na sredinsko konzolo pogledam. Diferenciale. Stari, vse je tako, ko mora biti. Stabilizator, električni odklop, sredinska špera, zadnja špera, reduktor. Ker malo trd postane. Zaprav, ko mi čakaš, da ga peleš po severni ljubljanski obvoznici? Ta bo šel pa po Makedamu domov, sigurno. Ampak je pa čist drugače, ne? Ti lahko sudeš domov po Makedamu? Čist po Makedamu, ne, zato, ko se v unocek asfaltiralo do Vosi Krka. Škaj, on je takoj vedel odgovor. To bi bil kar izziv, ne? Ja, po Makedamu do doma, stari. A? Vsak od nas po Makedamu do doma, jaz po moje z lahkoto. Ne. Kako? Kje, stari? Kje si, stari? Jaz po moje najtežji. Zam na klič hodiča, da se bomo po Makedamu vozili. Ka veš, kaj se zgodi. A. Ne. A gumo, ti gumo prebije. Ne. Ja. Pride ena vojna, je hitro vse posod Makedam rata. Au, pa je zastari. Tira globoka, mi kam si pa ti odplavil? Ja, lej, no. Kam je odplavil? A si se spomniš? V Bučo. A se spomniš konvoju, ko se je začela vojna v Ukrajini? Tako je sedem ustav palo, so vsi po Makedamu. Daj ne ubij muda temu podcastu. Ne, ampak... Kaj se nasraman do njega, stari, ne? Daj ne ubij muda. Ja. Muda podcast. A podcast ima jajca? Podcast ima muda. Brez skrbi, naš ga ima. Jih ima. No, v glavnem... A ga ima jajca? Ga ima. Land Cruiser. Ja. Veš, da je Land Cruiser po horoskopu Gregorčič. A imamo še kaj? To je to. Veš, kjer pa totem sabo nos. Zdaj razmisel. Jamski medved. Jamski medved, ja. To je največji medved, kar je kdaj hodil po zemlji. Ajde, folk. To je to. Ja. Še enkrat glasujte za slovenski avto leta. Dejte. Link bo v opisu tega podcasta. Hude nagrade so. Ja. Kupte kakšen atmosferski merch. Ja. Božič bo kmal. Ja. Ja. Ej, a kdo razbral kaj iz Pixna? Ja, pa ja. Piše na Pixnah. Pa dej folk ne pit pa vozit, no. Mislim... Ostanite na 0-0. Sploh zdaleč je tako, vem pa, ni vse to, ni isto, I know, ampak mislim, ne splača se, no. Da nam pol pizdarja, pa boh ne dej, da še koga zmanjka, kje, no. Dobro. Mood killer. Ne, dajte se ga nafukat, nač hud ga, ampak odgovorno. Kaj? Muda killer. Ajde. Nasvidenje. Dobro, da si baterijo zamenjal. Ja, nisem bil, lej. Ti naravaš me. Ej, kdaj se danes dobimo? Na enih, pol dveh. O pol treh se začne, tako da moramo. A bomo mi to vod spela, Saša, da ne bo Jure? Under pressure!